Udeležili razprave o pomembnem dokumentu, ki naj bi postavila neke temelje za razvoj šolstva. Zlasti pozdravljam tukaj med nami in imamo veliko čast, da je med nami tudi gospod Branko Grims, ki je poslanec državnega zbora in upam, da bo vse naše razmisleke lahko znal tudi zastopati, lahko tudi zastopil tako v državnem zboru. Midva z gospodom Janezom Mežanom, ki je predsednik Komisije za srednje in višje šolstvo pri strokovnem svetu SDS, je tudi hkrati predsednik strokovnega sveta za splošno izobraževanje v Republiki Sloveniji. Midva, torej in jaz, Mojca Škrinjar, predsednica Komisije za vrtce in osnovno šolstvo, bo poskušala to debato voditi tako, da bova uvodoma povedala nekaj zadev, vsak svojega področja, potem pa bova povabila še kakšnega gosta, katera sta se že morda udejstvovali tudi pri pisanju pripomb o beli knjigi in seveda vse vas. Namen tega srečanja je, da zberemo pripombe in da kljub temu, da je bela knjiga tako rekoč napisana in končana, tole dvostranski tisk, mislim in upam, da je moč kakšno zadevo še dopolniti, popraviti, razložiti. In tukaj je vaša pomoč na vse dobrodošla. Namen tega pa tudi je, da to razpravo prinesete v svoje okolja, med svoje znance, med simpatizerje, med strokovne kolege in razpravljate o tem. No in kot najprej bi si želela reči to, da se mi zdi, da je čas za belo knjigo, za razpravo o beli knjigi bistveno prekratek. Razprava se je začela z začetkom aprila in končala konec aprila. To je 3 tedne, če odštejemo čas, ki je bil namenjen praznikom. Vsa ta gradiva bodo vplivala na zakone. Okvirno povedano na 8 zelo pomembnih zakonov in pa na številne podzakonske akte. Tako da 3 tedne razprave za tako zadevo, ki tako globoko vpliva, je bistveno premalo. In upam, da se mi boste pridružili pri pozivu, ki bi ga potem morda tudi iz te okrogle mize poslali sestavljavcem bele knjige, da se ta razprava podaljša. Jaz mislim, da bi morala biti do konca oktobra. Zakaj do konca oktobra? Vemo, da je maj, juni, čas, ko se v šolah zaključujejo zadeve. Ko je delo na višku in pa tudi ni tistega miru in poglobljenosti, ko bi lahko nekaj naredili. Konec junija in polovica julija je v šolah namenjena načrtovanju, druga polovica avgusta pa tudi. September se začne šolsko leto, popravlja se še kakšne zadeve, no in tako da mir, res čas za eno mirno razpravo bi bil oktober. Oktober, druga polovica septembra in oktober. In pošteno bi bilo, da bi bilo konec oktobra ali novembra, da bi bilo tisti čas, kot bi se zaključila ta razprava. To so pač naše pripombe. V naši razpravi bi poudarili posamezna področja, kar se tiče programa. Tukaj bi najprej dala besedo gospodu Mežanu, ki bo predstavil poglede na srednje šolstvo in na višje šolstvo. Potem bi sama povedala o osnovnem šolstvu in vrtcih. Posebno poglavje pa bi želeli dati tudi domovinski vzgoji, ki, kot vidite, izpeljanki v zakon o osnovni šoli je ni več, tule notri pa tudi ni omembe. Tukaj bom prosila kolega Janeza Globočnika, da bo povedal nekaj svojega. Pri srednjih šolah bo to ponjeval dr. Juri Šink, upam, da gospoda Janeza Mežana. Moje vprašanje seveda, ko se bo začela pa domovinska vzgoja, bo pa eno samo, pa ne bom več ponavljala, ker bo gospod Globočnik je več povedal o tem. Moje vprašanje dr. Kreku pa je, dr. Krek, kje je vaša domovina? A jo sploh imate? Tako da bi se nekako na teh vrednotah in pa na ciljih, čemu sploh bela knjiga in kaj mi hočemo z našim šolstvom.
kaj je cilj tega, zakaj hodimo v šolo, zato da šolo imamo ali da jo zato uporabimo in zaradi tega bolje živimo. In kaj je pač cilj te, koliko je te cilje ta bela knjiga dosegla? Izvoli, Janez. Hvala lepa. Ja, jaz sem pričakoval, da boš najprej ti, ne, na splošno v beli knjigi, ne, jaz pa potem bolj posebno za srednje šolstvo, ampak nič za to. Tudi sam mislim, da je potrebno na začetku, oziroma da moram tudi sam povedati nekaj stvari, saj ne bom dolg, nekaj stvari na splošno v beli knjigi, potem pa mogoče še 3-4 stvari o samem srednjem in višjem šolstvu. Najprej, ko sem v zadnjem mesecu, pa že tudi malo prej, sledil natančno, koliko člankov ali mnenj ali ljudje, ki so se dobivali v raznih združenjih, je pozitivnih, se je pozitivno odzval na to belo knjigo, nisem zasledil skoraj nobenega. Edini, ki je pozitivno govoril v tej beli knjigi, je samo še dr. Krek, tak občutek imam, bom tudi, lahko to tudi dokažem. Tudi minister Lukšič ni zadovoljen s to belo knjigo. To so pa informacije, ki prihajajo z samega ministrstva. Torej, skritizirana je bila na celi črti. Od raznih združenj, recimo združenje Mance Košer, bilo veliko združenje, strokovni sveti, potem razni članki, če jim sledite v šolskih razgledih, po vrstnem redu, zadnjem mesecu, sploh posebej, razni članki, če jim sledite v drugih časopisih in tako naprej. Skoraj torej ni pozitivnega mnenja. Pri tem se človek vpraša, zakaj se ta bela knjiga sploh šla pisati. Sam mislim osebno, da je iz dveh razlogov. Prvi zato, ker je bilo pač potrebno zapraviti recimo 1 milijon evrov evropskega denarja, tako je bil pač namenjen, in drugič zaradi tega, da bodo lahko, če se oblast zamenja, kar naprej mahali, tole so strokovne podlage, upoštevajte jih pri spremembi zakonodaje, pravilnikov in tako naprej. Čeprav sama bela knjiga, kaj posebno novega, kaj bistveno novega, sploh ne prinaša. In še ena zadeva pri tem, minister je vse skozi govoril, da bo bela knjiga nekakšna strokovna podlaga za spremembo zakonodaje. Izkazalo se, da to sploh ni res, kar nekaj zakonov je bilo že sprejetih v tem času, v tem času in pa recimo spremembo zakonu o osnovni šoli je bil mesec dni dan v proceduro v državni zbor, predno je osnutek bele knjige sploh prišel na svetlo. Še tole, celo tisti, ki so sodelujejo ali so sodelovali v različnih strokovnih skupinah, so kritizirajo to belo knjigo. Če ste brali nekaj več kot 30 podpisnikov z filozofske fakultete, kjer so proti tej beli knjigi oziroma je kritizirajo, ljudje, ki so sodelovali v sami nacionalni skupini, v tisti najbolj vrhni, recimo doktorica Kalinova, je podpisnica proti beli knjigi. To je prva zadeva, ki bi rad povedal. Druga stvar, ta bela knjiga seveda se ne da pisati tako, da se napiše, da se obravnava samo osnovno šolstvo pa srednje šolstvo. Po moje je potrebno belo knjigo pisati po celi vertikali. Prva bela knjiga, nekateri boste to vedeli, je bila, v prvo belo knjigo je bilo vključeno tudi visoko šolstvo. Saj dva razloga sta tista, s katerimi lahko utemeljujemo, da je potrebno celotno vertikalo upoštevati. Prvi razlog je ta, da kar naprej smo ali pa še poslušamo v srednji šoli, da dijaki iz srednje šole prihajajo na fakultete, na visoke šole s slabim znanjem. Strokovni svet za splošno izobraževanje, katerega predsednik sem, smo že kar nekaj sklepov poslali na univerze, naj povedo, kakšno znanje iz srednjega šolstva hočejo, da bo potem srednja šola vedela, kako ravnati. To je prvi razlog, da bi moralo biti tudi visoko šolstvo vključeno. Drugi razlog je pa ta, da je v zakonu o visokem šolstvu zapisano, da je matura tudi, da je matura selekcija pri vpisu na univerzo oziroma na visoke šole. Torej, dva pomembna razloga, zaradi katerega bi bilo potrebno v to belo knjigo vključiti tudi visoko šolstvo. Naslednja stvar, bela knjiga ne temelji na nikakršnih analizah
evalvacijah in tako naprej, ampak temelji, in to dr. Krek, predsednik nacionalne skupine, kar naprej poudarja, predvsem na anketah, ki so jih naredili med učitelji, med ravnatelji in nekoliko tudi na mednarodnih primerjavah. Te mednarodne primerjave seveda so pa takšne, ne, da vzameš tiste, ki ti pač ustrezajo. Torej, to je tisto, kar v tej beli knjigi zelo, zelo manjka. Jaz se samo spomnim, ko je bil dr. Zver minister, kar naprej smo poslušali, kje imate strokovne podlage, kje imate strokovna mnenja, kje imate evalvacije in tako naprej. Naslednja stvar. V beli knjigi v načelih piše takole: vzpostaviti je potrebno samostojnega, razmišljujočega, odgovornega posameznika, ki se opira na kakovostno pridobljeno znanje, kar vključuje avtonomijo učitelja. Bela knjiga torej govori o avtonomiji učitelja. Nikjer po beli knjigi ni zapisano, kako do te avtonomije priti oziroma kaj ta avtonomija pomeni, oziroma nikjer ni zapisano, da bi bilo potrebno čim manj predpisovati od zgoraj za osnovno in za srednjo šolo. Tukaj mislim na vse vrste pravilnikov, zakonodaje, učni načrti. Mi imamo recimo takole ene 6x6 učne načrte v osnovni šoli, kot recimo Finci in tako naprej in tako naprej. Torej, avtonomija je samo neko načelo, nikjer pa zapisano, kako do te avtonomije priti. Naslednja zadeva, ki se mi zdi pa še najpomembnejša, pa je, da je v celotni beli knjigi premalo pozornosti namenjeno učenju kot vrednoti in procesu. Dokaz, da je to res, je predvsem to, da v srednjem šolstvu bela knjiga govori o dvonivojski maturi, skoraj nič pa o kakovosti, kako doseči kakovo znanja v samem procesu, torej v 4 letih izobraževanja. Predvsem v maturi, in matura naj bi bila tista, ki naj bi prinesla neko odličnost, neko kakovost izobraževanja. Torej, pomemben je rezultat, nič pa ne govori bela knjiga o samem procesu, o samem učenju kot vrednoti. To je nekaj takšnih splošnih opomb. Verjetno bo še kolegica Mojca kaj povedala, zdaj pa tisto, kar je bolj meni domače, to pa je srednje šolstvo. V srednjem šolstvu so predvidene nekatere spremembe. Tisti, ki ste kaj zadevo pogledali, že ste verjetno opazili. Ne? Vendar pa vse te spremembe, ki so predvidene v srednjem šolstvu, niso nikakršen plod nekih analiz, da bi ugotovili, zakaj je potrebno spremeniti zadevo tako in tako, ne? Zdaj, sedajšnja srednja šola recimo daje slabo znanje, nikakršnih analiz, ampak enostavno so zapisane stvari, ki so, to pa poznam iz lastne izkušnje, bile prej kar nekaj let lobirane od različnih lobijev. Ne? Če grem po vrstnem redu, gimnazija. Veste, da je sedaj v gimnazijski maturi možna bila dvonivojska matura pri matematiki in pri tujem jeziku. Ne? 4 leta, ko sem bil direktorata za srednje šolstvo, sem poslušal, da je potrebno, da hoče tudi naravoslovci dvonivojsko maturo. In ker so naravoslovci bili zelo močni, so seveda zdaj prišli noter, so se oglasili še družboslovci in seveda tudi oni humanisti, torej filozofija, sociologija. In tako so dali notri predlog, da je gimnazijska matura pri vseh predmetih dvonivojska. Ne? Zdaj pa, ker ne moreš ostati samo pri tem, da je matura tista bistvena zadeva v gimnaziji, pa treba še kakšen nivo dati tudi v pouk. Ne? In so potem seveda matematiki, ki so največji lobisti in največ dosežejo pravzaprav, ne? So zapisali, da naj bi bila matematika pri pouku dvonivojska od 2. do 4. letnika, obvezno. Ne? Po izbiri pa tu jezik ali slovenščina, če šola tako izbere. Ko smo vprašali dr. Krega, če so slavisti za to, je rekel dogovorjeno. Radi sem bil, ker popravljam splošno maturo, sem bil na tem pri
pripravljalnem seminarju, slavisti so znoreli, kakšno dvonivojsko slovenščino pri pouku in kakšno dvonivojsko slovenščino pri maturi. Nič ne vemo o tem. Torej, pokazalo se torej je tisto, kar sem že prej rekel. Pomemben je rezultat, pomembno je, je matura, nič pa ni pomemben pouk. Ne? To je gimnazija. Srednje poklicno in strokovno šolstvo. Tisti, ki kaj poznate, veste, da je sedaj srednje poklicno in strokovno šolstvo 3-letno, 4-letno in 3+2, se pravi tisti PTI, slavni PTI, ne, ko se dijak po tretjem letniku odloči, ne, da lahko dela tudi poklicno maturo in potem še 2 leti vzame. Ne. Ta PTI je bil vse skozi kritiziran, ker so se skoraj vsi v triletni pa izobražujejo za, ne vem, kuharja in tako naprej, skoraj vsi iz 3-letnih odločili še za +2, torej še za poklicno maturo in že in seveda potem naprej tudi šli na više, visoke šole in tako dalje. Torej, tisti poklici, po katerih tako, ki so tako deficitarni, po katerih smo toliko, tam je gospa Zevnikova, ve, kako smo delali reklamo za 3-letne poklicne šole, ne, so seveda tukaj čisto odpadli, ker je šlo vse naprej študirati. Zdaj pa Bela knjiga predlaga, da se 3+2, torej PTI, ukine. Ne. Ja, to je lepo, to se jaz popolnoma strinjam, ne? Ampak eno leto se zdaj izgubi. To pomeni toliko in toliko učiteljev bo lahko brez službe, ne? Ker je bil pa seveda sindikalist gospod Štrukelj vse skozi zraven, ne? Je pa seveda budno pazil, da ne bi kaj izgubil, zato se sedaj predlagali 4-0. Torej, vse poklicne in strokovne šole bodo sedaj 4-letne. Nič več 3+2, ampak 4-letne. Tako, da se bo lahko otrok v 3. letniku odločil, ali bo vzel za naprej 4. letnik bolj splošni del, pa bo kasneje prišel lahko tudi do poklicne mature, ali pa bo vzel bolj strokovni del, pa bo imel več prakse, pa bo prišel to na koncu do poklica, recimo, ne vem, kuhar, zidar in tako naprej. Nič niso naredili s tem. Podaljšali so iz na 4 narejenega pa dejansko nič, zato ker so tam eno leto zgubili, so morali se eno leto sem vključiti. Ne? Torej, tudi tukaj ne gre za kakšno spremembo, posebno spremembo. Tisto pa, kar je pa spet pomembno, ne, je pa spet izlobirano. Vi poznate, če poznate kaj poklicno maturo, veste, da se poklicna matura dela pri splošnih predmetih eksterno, ne? Torej na poseben način eksterno popravljajo učitelji, ampak eksterne pole, ki jih se stavijo v Ljubljani, ne? To se pravi na Rico. Strokovni predmeti so se delali pa interno. Zdaj pa predlagajo, da se tudi vsi strokovni predmeti delajo eksterno. Teh strokovnih predmetov je pa okoli 100, mislim, da smo jih svoj čas šteli. To se pravi, bo 100 različnih strokovnih eksternih komisij, ki bo se stavilo pole in tako naprej in tako naprej. Torej, zopet pomembno, ja, to je seveda denar, zate, ja, zopet pomembno, pomemben rezultat, vse eksternizirati. Tisto, kar sem že prej rekel, učitelj ne mora biti avtonomen, če mu vse predpišeš od zgoraj, ti deluje ravno to, da mu vse predpišeš od zgoraj in avtonomijo popolnoma vzameš. Zdaj pa o srednjem šolstvu dovolj, jaz bi rad samo še 2 stvari na kratko povedal. Zanimivo je tudi zasebno šolstvo v Beli knjigi. Notri piše, seveda, tam je 40 strani napisano, ne? Prvi so prišli z zelo lušno varianto ven, da je treba podpirati tudi zasebno šolstvo. Ko se je ta varianta naskrivaj pokazala, ne, je bil cel halo, ne? Je bilo treba takoj tisto varianto makniti in potem dati varianto, da takšno zasebno šolstvo kot je popolnoma v redu. Ne? Zdaj vam bom pa samo ene podatke pri zasebnem šolstvu prebral. Mogoče kdo pozna, mi imamo slabih 1,5% zasebnega šolstva, slabih 1,5. Imamo ne 3-4 gimnazije, pa ne vem, neke osnovne, 3 osnovne šole, vrtce pustimo tukaj primeru. Zdaj pa kako ima Evropa, pa ne bom 3 države naštel, tiste, ki nam pašejo. Nemčija 6,8, Estonija 2,4, je v tranziciji, verjetno tudi bi rada vedela kaj več, Francija 21,2, Nizozemska 76,4, Avstrija, soseda 8,1, Finska, po kateri se zelo zgledujemo, 6,7. Se pravi, bistveno več, pa to so države od Francije, pa tja do Finske in še vmes, torej ne vzamemo samo en del, tisto, kar nam paše, ampak celo
da recimo o tisti znani diskriminatorno financirano 85% sploh ne govorim, to pa bo hvar, da bi kdo rekel, da to ni v redu. No in še eno zadevo, ki jo je ta bela knjiga bi lahko zapisala, pa jo ni, ne? In to mislim, da bi tudi marsikaj spremenilo, lahko kasneje v debati še kaj o tem povem. Mi vemo, da je ključni upisni selekcijski princip za fakultete, visoke šole in tako naprej, matura. Ne? In ta ključni selekcijski princip naredi to, kot pač naredi. Da je medicina feminizirana, predvsem feminizirana, pravo feminizirana, zato ker dosegajo, to je pa dokazano, ne? Po vsakoletnih, poročilih, so dekleta pač uspešnejša na maturi. Ne? Zato imamo feminizacijo. Problem pa so potem pedagoške fakultete, kjer bi se predlagalo tako, kot imajo Finci in bi bilo zelo v redu, da je obvezno za sprejem na pedagoško fakulteto intervju, ne pa matura. Ne? Recimo bom še povedal, kako imajo to Finci. Ne? Finci imajo intervju. In od vseh, ki se prijavijo, to je zanimivo, jih spremijo od 15-20%, nič več. Pri nas pa vemo, kako gre, ne? Če ni tja sprejet, gre potem pa še tja in ker vemo, kako je v šoli, ne? Da je kar precej takšnih, ki so nezadovoljni in tako naprej. Torej, to bi bila zadeva, ki bi jo po moje tudi bela knjiga lahko pa jo ni in bi tudi marsikaj spremenila. Jom pa je snehal, ne, ker že precej tega bomo potem še kaj dodatno povedali. Bi še jaz malo nadaljevala, preden gostoma predam besedo in vsem vam. Jaz bi pa povedala nekaj o strokovnosti. Res je, da smo v preteklem mandatu vse poslušali o strokovnosti, strokovnost gor, strokovnost dol. Jaz vas prosim, da si vendarle pogledate tole belo knjigo. Poglejte, kako je sestavljena. Poglejte, pravzaprav, da ni neke konsistentne sestave, že po obliki ne, po načinu dodelave ne. Potem, recimo, če kdo bral od UNESCO poročilo. UNESCO poročilo je išlo konec lanskega leta in sicer govori o tem, kako so spremljali po celem svetu v različnih državah, v Evropi, v Aziji, v Afriki, Kanadi, Ameriki, šole, ki so imele nivojski pouk. V vseh šolah so spremljali otroke nekaj let skupaj. Vzorci otrok so bili od 3000 do 32000 otrok. Rezultat je bil vse posod enak. Spoznanje nivojski pouk škoduje. Škoduje najbolj šibkim, škoduje povprečnim in na nek način škoduje tudi najboljšim. Čeprav najboljši resnici na ljubo nekaj pridobijo. Ne pridobijo pa znatno. Vsekakor pa zgubijo na socialnem kapitalu. In tukaj imate ogromne vzorce otrok, ogromne vzorce učitelov. Še nekaj, na učiteljih se je pokazalo to, da če je učitelj učil recimo 2 leti zapored, en nižji nivo, potem je potreboval za višji nivo pol leta, da se je uvedel noter in začel tiste učiti na drug način. Ali obratno, če je učil 2 leti višji nivo, ali pa celo manj, eno leto tudi kdaj, ko se je vrnil nazaj v nižji nivo, je bil prezahteven. Skratka, zgubil je stik z realnostjo. Ti imaš pa stik z realnostjo takrat, ko imaš celostno življenje pred sabo. Že to, da tega UNESCO-ga poročila niso poznali, niso upoštevali, ne, že to je sramotno. Znali so ga sem. No, če so ga pa poznali, je bilo pa je pa pokvarjeno. A ne. Kajti to UNESCO poročilo, ker smo ga potem zelo, zelo poudarjali, potem je ven iz bele knjige šlo iz prvotnega predloga, da nivojski pouk obvezno. Zdaj obstaja kot opcija. Dobro, kot opcija, ampak tudi mi smo še pustili kot opcija v redu. Tudi takrat UNESCO-ga poročila še ni bilo. UNESCO-ga poročila pa zdaj nedvoumno pokazalo, da z nivojskim poukom ne pridobimo veliko. Starši so izrinjeni tukaj iz tega odločanja, precej, čeprav starši dejansko naj bi v šoli odločali o stvarih, ki zadevajo socialne odnose, ne o samem znanju. O samem znanju
če pač nisi strokovnjak na tistem področju, najbrž težko kaj rečeš. Ne? Druga stvar o tem je znanje o jezikih, nevrološka znanost, znanje o možganjih, spoznanja, ki kaplajo dan za dnem, nova spoznanja, kažejo na to, da se je začeti učiti tujega jezika dobro zgodaj. In to čim več tujih jezikov, kajti več kot tujih jezikov znaš, toliko lažje se naslednjih novih učiš. In dejstvo je, da naši sosedje, evropski sosedje, to vedo, berejo te raziskave, ampak zato imajo tudi več pouka tujih jezikov in to v zgodni dobi in to po dva obvezno najmanj. Naši otroci, ko bodo končali osnovno šolo, se bodo v srednji šoli bolj počasi začeli, z večjimi zadržki, z večjimi čustvenimi zavorami, začeli učiti drugega tujega jezika. In bodo na ta način v znanju tujih jezikov manj konkurenčni, kot so njihovi evropski kolegi. To pomeni, tržišče dela je za njih nekoliko bolj zaprto. Zdaj, tisti, ki menijo, ne, da je obremenjevati otroke s tujimi jeziki slabo, je možno, ta razmislek je možen takrat, kadar vemo, da imamo opravka s slabim poukom. Resnici na ljubo treba povedati, tudi sem pa tja imamo tudi kdaj slab pouka. Ne. In ta, vendar to ne more biti izgovor. Torej, tega tudi niso poznali. Teh raziskav ne poznajo. Če jih pa poznajo, je pa zopet to zelo grdo, da jih ne upoštevajo. Predvsem se nam zdi, da manjka ocena stanja, ki bi opisala učinkovitost rešitev bele knjige leta 96 v vzorcu šol, ki so postopoma vstopale v devetletko. Mi moramo vedeti, da je PIRLS 2007, to je raziskava bralne pismenosti, mednarodna raziskava bralne pismenosti, dokazala, da so učenci devetletke v postopnem uvajanju, veste, da ko so devetletka vstopala, so vstopali samo en del šol, a ne? Pa so šli šestim letom. In njihovi kolegi so bili pa sedmim letom v prvem razredu. Skratka, ko so bili ti otroci vsi skupaj stari 10 let, eni so bili v četrtem razredu 9 letke, drugi pa v tretjem razredu 8 letke. Eni s 3 leti v šoli za sabo, eni pa 4 leti v šoli za sabo. Tisti z 9 letke so imeli 350 ur slovenščine v vseh teh letih. Njihovo znanje slovenščine oziroma bralne pismenosti je bilo za 2 točki večji kot znanje njihovih kolegov iz osnovne šole 8-letke, ki so imeli manj 350 ur. To pomeni, poslušajte, dobro poslušajte ta podatek, 520 točk so dosegli 10-letniki, ki so hodili 3 leta v osnovno šolo, ne, 8-letkari, pa 522 točk so dosegli učenci, ki so hodili 4 leta v osnovno šolo. Oboji so bili stari 10 let. Eni so začeli prej, pa so imeli 350 ur slovenščine več. Za 2 točki. Kje tukaj je ta silna uspešnost 9-letke? A bomo vprašali, učitelja so zadovoljni z 9-letko? Ja, tisti, ki jih poučujejo, mogoče so, a ne? Ampak če ne veš tega, kaj je pa rezultat, pa ne moreš govoriti. Toliko o strokovnosti, recimo, ne? Pozabil se na kompetence. Kompetence so dali ven. Medtem, ko Evropa priznava kompetence, kaj je kompetenca? Kompetenca je sposobnost, delovnost, pa znanje enega posameznika. To je neko združena zadeva. Znanje je zgolj rezultat. In to je tista paradigma, ta bela knjiga gradi ves čas na tem. Storilnostno, tist rezultat na koncu. Naša ocena v osnovni ali pa srednji šoli ima značaj upravne odločbe. Tako kot imaš najprej zapisnik, torej razgovor, zapisnik, odločba, pritožba na odločbo, kot da bi gradben dovoljenje dobil dobesedno. In kje je tukaj učitelj? Ni učitelj, ki bi bil etično, strokovno, tako visoko, da bi lahko rekel svojo celotno strokovno odgovornost in osebnost, da rekel, moje mnenje je, da je tvoje znanje tako. Ne? Tega ni. Tega se našemu učitelju ne dopusti, ker se mu ne zaupa. Zdaj, če fakulteta pač producira slabe kadre, če to oni mislijo, da to delajo, je to dosti slabo za njih.
to je, ni reklama za njih, ne? Da imajo tako slabe kadre, da jih morajo potem regulirati s tisoči pravilniki. Kaj bi še rekli o sami osnovni šoli in pa v vrtcu? Vrtec naj bi izgubil to drugo brezplačnost drugega otroka. Nekateri župani govorijo, joj, koliko je ta ukrep nam otrok pripeljal v vrtce, koliko smo si mi zdaj zadali neki novih stroškov, to je bil neumen ukrep, ne? No, ker je pač toliko več otrok prišlo v vrtce. Zopet neznanje. V letu 2007, v letu 2008 se je rodilo več otrok in tih več otrok je tudi več prišlo v vrtce. V letu 2007-2008 so nastopili rezultati pokojninske reforme iz leta 2000, ko so babice prenehale hoditi malce mlajše v pokoj. To pomeni, da niso več mogle varovati otrok. Vsi ti so prišli v vrtec, ne? Danes je evropska paradigma, da se najbolj splača vlagati v otroka v zgodnem otroštju. To je najbolje naložen čas in denar. In če je vrtec dober, kar naj bi bil, potem naj seveda ne bi bili veseli, da otroci niso v vrtcu. Vsak župan bi bil lahko tega vesel in mnogi med temi so. Ta ukrep se umika. Ostala naj bi 50% subvencija. Še nekaj. Imamo sicer poglavje o nadarjenih, ampak pogledajte, kako nadarjene lahko spodbujamo v osnovni šoli. Ne tako, da jim zopet predpišemo čisto vsak korak, kakor tudi učitelju ne moramo predpisati vsakega koraka, ampak da jim pustiš en prost čas. Da ima ravnatelj nekaj prostih ur za interesne dejavnosti, ki jih lahko razporedi glede na to, kaj otroci rabijo. Če boste kot ravnatelji videli, da vam pred šolo mulci šraufajo kolesa, pa se pa malo pretepajo, pa spet malo šraufajo kolesa, bi pa mogoče rekli, poglej, učitelj tehnične vzgoje bo pa z vami malo telo kolesa po šraufu in potem imaš skupino otrok, ki bo zelo, zelo zainteresirano nekaj delala. Še mogoče inovativna bo. Tehnike ni. A se spomnite, pred 4 leti viking krik, neprestano simpozijov športnih učiteljev, športnih pedagogov, dr. Janka Strela na radiju, pretežkih otrok, premalo športne vzgoje v šoli. A se da kaj? Nič. Se kdo kaj pritožuje? Nič. Tehnike je premalo. O inovativnosti pa tale bela knjiga tako rekoč ne govori. Inovativnost nastopi takrat, kadar so zagotovljeni pogoji, da lahko človek razmišlja tudi problemsko. Ne da ima vse predpisano. Zdaj, če bomo pa mi učitelj vse predpisali, kako mora razmišljati, bo pa seveda on tazga otroka naredil. A ne? Bo tudi tako delo. Tako, Janez, bom nehala, evo. Ne, se zaradi mene lahko. Zagotovo je nekaj dobrih rešitev tudi v beli knjigi. Rekla bom še nekaj o posebnih potrebah. Je določen del, ki je pametno sestavljen, dober, je pa določen del, da pravzaprav ne veš, kaj so hoteli povedati. Ne veš, kaj je strokovni center, kaj je referenčna šola, ali ima referenčna šola več pristojnosti, ali ima manj pristojnosti, ne rešuje praktično nobenega problema, ki ga danes občutimo zelo, zelo v posebnem šolstvu. Tudi varuh predšolskih otrok, poglejte, tam, kjer starši ne dobijo vrtca, ker ni dovolj hitro zgrajen, ker še ni kapacitet, ta varuh predšolskih otrok, namesto, da ga preganjajo dobesedo kot nekaj zlega, kot zasebno šolstvo, da nima, bi lahko mu namenili nekaj denarja, da bi starši, ki ne more otroka vključiti v vrtec, ga peljali v varuhu predšolskih otrok in bi dobili tudi tam neke subvencije. Ne. Tega ni. Tako da jaz ocenjujem to belo knjigo kot prehitro narejeno oziroma narejeno na nekem delu v nestrokovni način, na hitro narejeno, skupaj z Basano in seveda premalo časa za debato. Zdaj pa bi prosila najprej doktorja Jurija Šinka. Aha, izvoli. Samo eno zadevo sem pozabil, kar je treba omeniti. Ne? Ko sem govoril, da so vsi proti, obrtna zbornica je proti. Oni so rekli, bela knjiga je pisana na kožo šole, ne gospodarstva. Torej celo obrtna zbornica je proti. Ne? Vsi. Samo še doktor Krek jo zagovarja, niti minister je ne zagovarja več, oziroma jo ni zadovoljen z novno.
Toliko, sem toliko. Nas smem malo poprositi za vaše mnenje, ko so se prej pogovarjali in ste omenili zadeve? Ja, hvala. Torej, jaz sem Jure Šindel, drugače ravnatelj gimnazije Centra Jesic iz Kranja. Jaz sem pogledal tri dele te bele knjige in sicer najbolj me je zanimala gimnazija. Tukaj bom samo eno stvar povedal. Potem drugo srednje šolstvo, pa mogoče kakšno besedo temu, česar še nismo omenili, in sicer izobraževanje strokovnih delavcev in njihov profesionalni razvoj. Sam sem bil povabljen v to ožjo skupino za belo knjigo za pripravo gimnazije, ampak ta zadeva, tako kot ste ugotavljali, je potekala zelo, mislim, da dorečeno. Mi smo tam prišli in sedeli, potem so nam predstavili, kaj in kako so si oni zamislili. Lahko smo kaj povedali, ampak tam ni bilo potem ničesar dodanega, tako da zadeva je bila sformulirana nekje drugje, mi smo bili tam bolj kot statisti, zato da se je lahko reklo, da je nekdo bil v tej skupini, kakšne aktivne vloge nismo imeli. Da jaz bi izpostavil mogoče pri gimnazijah samo eno stvar, ki se mi zdi v tej družbi kar pomembna. Tukaj imamo en kup nekih kamer, fotoaparatov, mikrofonov in tako naprej. In to je ena izmed stvari, ki je v 21. stoletju izpadla iz bele knjige. Torej, splošni predmetni gimnazije ne prinaša računalništva ali informatike kot temeljni predmet, ampak je sploh izločen. Zdaj, če beremo neko Lizbonsko deklaracijo ali pa poročila Evropske komisije, tam zelo jasno piše, da družba znanja temelji na razumevanju in učinkoviti rabi računalnika in pač uporabi vseh teh znanj. Zdaj, če tega ni, potem mislim, da je bodoči dijak precej bolj prikrajšan, kot mogoče ne bi želel zdaj žaliti, ampak oni dajajo med obvezne predmete tudi recimo likovno vzgojo, ki je zelo pomembna, ampak mislim, da mogoče informatika v današnjem času vendarle igra malce večjo vlogo, ker se vsi s tem ukvarjamo praktično vsakodnevno, na to niti ne mislimo, ker nam je del vsakdana. Tako da tukaj je prav izpuščeno med naštetimi predmeti, informatike je ni. To je prva stvar, ki mislim, da bi morala biti nujno dodana, da lahko o tem govorimo. Zdaj pa, če ne bi morda v gimnaziji, ampak bi morda v tem napredovanju ali pa izobraževanju učiteljev. Mislim, da tudi učiteljem ta bela knjiga ni preveč naklonjena, če smo čisto iskreni oziroma ne prinaša nič novega. To poglavje o usposabljanju je dolgo 56 strani, kar je precej, rešitve so pa samo tri na pol strani. Polovica tega je, tako kot je že gospod Mežan ugotovil, primerjava z raznimi drugimi državami, kaj je, česa ni, kakšne so plače, kje drugje, kako se napreduje, kje drugje. Ampak na koncu potem ugotovijo rešitve, ki bi lahko morda ugotovili precej hitro. Prva rešitev je, da strokovni nazivi, ki so sedaj trije, bi bili v prihodnje štirje, pa preimenovali bi se. To se mi morda ne zdi tako pomembna zadeva. Tudi nekaj napak je, in sicer večkrat se pojavi v tej beli knjigi, da lahko učitelj najhitreje napreduje v 13 letih v najvišji naziv, kar ni res, izredno lahko napreduje že v 5 letih v najvišji naziv. Kar pomeni, da če ima 40 let delovne dobe, je v 5 letih pravzaprav podela vse. A ne, to se mi zdi mogoče, da ni najbolj zastavljeno. Potem predlagajo, da se k tem dodatnim delom, dodatnemu vrednotenju več bolj upošteva delo v razredu, se pravi konkreten stik z dijaki, učenci. To se mi zdi na prvi pogled zelo všeč in pravzaprav tudi potrebno, ampak ni pa nikjer napisano, kdo bi pa to evalviral, kdo bi to dodatno delo ocenjeval. Če jaz pogledam sebe kot ravnatelja, če si bi želel, da bom mogoče še ravnatelj kdaj naprej, se ne bi želel zameriti nobenem učitelju in bodo vsi delali krasno in odlično in bodo napredovali še hitreje. Se pravi, spodbuja mogoče to, da bojo vsi na papirju krasni, realno pa to ni tako. A ne, zato tukaj
mogoče malo več dorečenosti. In pa potem tretja njihova rešitev oziroma predlog rešitve, pa da naj bi učitelji poleg kakovostnega dela se vključevali tudi v organizacijske, razvojne, raziskovalne in svetovalne naloge. Vse to mislim, da učitelji že počnejo in to zelo, zelo intenzivno, tako da to ne vem, kaj ne bi to bilo, skratka ni nič novega, nič posebnega. To so zdaj vse in edine tri rešitve celotnega dela te skupine, nad katerimi sem malce morda razočaran. Zdaj pa ne bi želel mogoče še v detajle. A zdaj, če imate, ja, hvala lepa, če imate repliko, potem ne. Bi pa gospoda Globočnika še domovinski vzgoj. Ne, bi dopolnil, da ja, izvolite. Za male statistike, Stane Kondra, Stane Kondra prihaja gimnazijski učitelj fizike. Tule preko je Janez omenil, da so dobili podatke na osnovi anket. Ni bilo rečeno, kako, so, kako je to anketiranje potekalo in na kakšen vzorcu. Bilo je razdeljenih 700 anket učiteljem in 30 ravnateljem. Učitelji so to dobili v četrtek s posebno pripombo, da to vrnejo v petek. Nekateri so to naredili med 5-minutno pauzo, drugi so to naredili mogoče doma, pa drugi dan res prinesli, pa prebrali temeljito, večina pa verjetno ankete niso prebrali, nekaj bilo relativno dolga in zahtevna. Torej, te rezultati te ankete ne morejo nikakor biti osnova za kakšno koli načrtovanje tako pomembnega dela, kot je šolstvo v prihodnosti. Drugič, močno se izključuje, zato sem se navezal na kolega Šinka, izključuje tole, tam ne omenjate, da predpostavljajo, da vsak otrok v času svojega šolanja naredil raziskovalno nalogo. Današnje raziskovanje temelji izključno na informacijski tehnologiji, ne glede na stroko, katera je. In tole, zdaj na internetu lahko preberete, kroži okoli ena pobožna želja učiteljev informatike. Jaz sem prej sem šel v Ljubljano, danes to preveril. Rečeno je, da je to pomota. Informatike ni v beli knjigi, ker je to pomota. Pozabili so pač napisali, kot bi lahko napisali, da ni slovenščine, tudi pač slovenščina verjetno bo, ne, ampak to je pomota, pozabili smo enost napisali. Svet pa vlada pomota. Zdaj, to je druga, druga vprašanje, Branko, ampak zdaj, gre tule za cel kup teh pripravljalnih elementov za nastanek te knjige, ki so bili prehitri, ki so bili na pamet izrečeni, in je to bilo zgolj zaradi tega, da pač se sklicuje na to anketo, ne pa da je to anketa kakšne rezultate prinesla. V prvo vzorec 30 ravnateljev je nebrž premen. Ne? Če pa pogledamo pa strukturo, pet ljudi je oblikovalo to knjigo, plus smo zdaj, da so posamezne skupine, da je tam 30 naštetih, ampak to knjigo je oblikovalo pet ljudi, ne? Z gospodom Krikom. A res lahko pet ljudi naredi tako megalomansko delo, povrhu skoraj vsi iz iste stroke? Povejte mi enega naravoslovca, ki je zdraven. In težko se pa predstavljam, da še zdraven Branimir Štrukelj. Ne vem, zakaj Branimir Štrukelj delati na stato bile knjige. On je naš sicer sindikalist, zastopa interese učitelj in tako dalje, ampak pri beli knjigi pa res ne zastopi. Mora biti je odgovor na to vprašanje, jaz ga težko najem. Se upravičujem samo toliko, da te ankete pa ta informacijska pisnost, oziroma ta libonska strategija, ki digitalne kompetence predpisuje, ne, da jih izbirate ali ja ali ne, ima pa res bela knjiga nekaj dobrega, ne, da lahko recimo ta izbirnost pa podarek večji je dan tem, tem uram nerazporejenim. To je že zdaj, to je že vse zdaj. No, nič novega. Ampak dobro, vse izboljša to, če je ta del, ne, ta, ta malinko se mogoče, ja, ampak ostalo so pa manj več stvari, ki so nedorečene. Ja, v osnovni šoli je interesnih dejavnosti samo še vedno 2 uri na teden. Tukaj se nažalost ni povečala. Ne. Če se v srednji šoli poveča, je to pohvalno, v osnovni šoli se pa ni. Gospod Globočnik, vas lahko prosim tudi za vaše mnenje o domovinski vzgoji. Lepo pozdravljeni, torej hvala za besedo.
No, začel bom s tem, kar je že gospod Janez Mežan omenil, torej z zakonom o spremembah in dopolnitvah zakona o osnovni šoli. No, ta zakon je bil sprejet že mesec dni pred objavo v Beli knjigi. No in zanimivo, v tem zakonu, pa ki smo ga podrobno prebrali, sicer me na to varianta upozoril prejšnji minister za šolstvo, dr. Milan Zver, da je kar naenkrat v tem zakonu izpadla domovinska vzgoja, ne? In kar naenkrat imamo v tem zakonu v predmetniku pomenjen samo predmet državljanstvo in etika. No, še v Beli knjigi, ki je bila pol objavljena en mesec kasneje, torej 31. marca, no, tam je pa še vedno drži in je napovedan, da še vedno ostaja predmet državljanske in domovinske vzgoja in etika. No, potem, ker mene zanimalo, kako je s tem, no, potem sem odprl še, dobil še učni načrt. No in že pri prejšnji zgradbi tega predmeta, ne, pravzaprav je bilo domovinski vzgoj posvečeno manjši del, ampak nekaj pa le, ne. No, zdaj, če bo pa ta nova domovinska vzgoja izginila ven, potem pa v domovinski vzgoj sploh ne bo nič. No, osnovna šola ima pa še en predmet, družba, v četrtem in petem razredu, tam bi tudi lahko bilo nekaj o tem. Vendar je o graditvi državljanske ali pa nacionalne zavesti tako malo, da skoraj da ni v njem bil vredno. No, potem, če naslednja stvar, če pogledamo, tu imam učni načrt tudi za sedanji veljavni učni načrt za gimnazijo. No, bil sem celo v tisti komisiji, ki je delala na učni načrt, ki je bil pa končno sprejet na začetku leta 2008. Vendar, hotel smo prav na tem področju večji poudarek pri graditvi državljanske zavesti pa domovinske vzgoje posebej. Vendar, kot se spomnim, vedno sem bil preglasovan oziroma predlog za povečanje državljanske in domovinske vzgoje v tem primeru razredu učenja načrta, podprla me je samo Andreja Valič. Ne. Vsi ostali, tudi ključni svetovalci na zavoda, so bili pa proti, čeprav sem bil jaz tudi že takrat na zavodu za šolstvo, ampak vedno sem bil preglasovan in vedno opozorjen, da ne grem predaleč, da ne bodo posledice in tako naprej. No zdaj, če pogledamo še nekaj, da te lažje razumel s to problematiko. Pred petimi leti, torej ko je bila 15-letnica osamosvojitve Slovenije, no takrat smo izdali zbornik referatov, no in v tem zborniku referatov sem jaz napisal članek, kako poučevanje zgodovine prispeva k domovinski vzgoji. No, ta članek je bil, pač pri nacionalno zavednih Slovencih je bil zelo dobro sprejet, pri drugih pa naletel na hudo kritiko, ne. No in zdaj pa nekaj primerov, zakaj je takšno slabo stanje še danes. Mogoče sam se verjetno veste, ampak sam, da osvežimo spomin. Poglejte, že v prvi Jugoslaviji se je nekje ponesrečil poskus, da bi oblikovali nacionalno zgodovinsko identiteto po ideji monarhičnega jugoslovanstva. No, potem druga Titova Jugoslavija je zavila nekje v drugo smer in je pol gradila vzorec za solidarnost med jugoslovanskimi narodi pa etničnimi skupinami na dveh mednacionalnih elementih, na vsej jugoslovanski narodno-osvobodilni borbi, ki jo je simbolizirala slavno geslo bratstvo in enotnost, no, ter na skupnih ideoloških vrednotah, ki so bile vsebovane v samoupravnem socializmu. No, zanimivo, da potem po letu 91, ko so na območju druge Jugoslavije nastale nove države, tu bi omenil predvsem Hrvaško pa Srbijo, se je pa kar mnogo na tem področju spremenilo, tisto, ker bi se jaz vsaj do neke mere želel, da bi v Sloveniji pa se ni. Recimo, v teh dveh državah, ki sem jih omenil, je prišlo do dejugoslovanizacije pouka zgodovine. To se pravi, na Hrvaškem in tako v Srbiji, ne.
potem zgodila se je tudi detitoizacija, kar se pa pri nas dejansko ni zgodila. Sej pogledajte, koliko je bilo polenik, ko smo v Ljubljani celo dobili novo Titovo ulico. Na Hrvaškem so po Srbiji, pravzaprav so pa šli tako daleč, da so Titov zgodovinski pomen v starih učbenikih pravzaprav črtali in ga mnogi avtori prikazujejo Tita kot preprosto kot izdajalca njihovih nacionalnih interesov. Tako daleč so šli, pa se mi niti nismo, če noben od nas niti ni želel iti tako daleč, samo da bi pa do neke normalne zdrave mere dosegali degoslovanizacijo, pouka zgodovine pa detitoizacijo, mislim, praktično se ni mogel niti to začeti. To se pravi, stanje je, naj zaključim, stanje je zelo slabo, še učni načrt za gimnazijo, tudi te teme, ki bi mogla biti za to področje nekega simboličnega pomena, to je demokratizacija pa osamosvojitvi Slovenije, je namenjeno izrazito malo prostora. Osamosvojitvi Slovenije je pri najboljši volji namenjeno mogoče 2 ure pouka po cenestih, pa če je osamosvojitev pomenila nek uresničitev nekega stoletnega zgodovinskega sena, ja, potem je pa to pravzaprav škandalozno stanje. In kljub vsem prizadevanju nismo uspeli, tudi tisti, ki smo bili zraven pri sestavljanju novih učnih načrtov, smo bili vedno močno priglasovani. Vodili so te strokovne skupine, ki so pa to delale, so pa vodili vedno strokovnjaki s filozofske fakultete. Na čelu z dr. Božetom Repetom. No, o tem bi lahko še veliko govoril, ampak tako za enkrat toliko. Hvala lepa, lepo odpiram razpravo. Še vaše poglede na to, kolikor poznate Belo knjigo oziroma kaj je vaše mnenje o slišanem? Moje ime je Babič Mihajl, jaz bom sicer Bele knjige ne poznam tako podobno kot vi, ampak bom malo navezal na to, kar je zdaj sofesno povedal. V bistvu, mogoče ta, kako bi rekel, ne nacionalna vzgoja, mogoče ni ta prav pojem, ampak sprašujem se, zakaj se domenim ukvarja z karakterjem. Zakaj ni vzgoja karakterja že en del vzgoje v zgodnih letih, bom rekel, vseh teh šolarjev, ker pol mogoče marsikaj ne bi bilo danes tako, kot je. To je ena zadeva. Druga zadeva pa se tudi sprašujem, zakaj se skozi šolanje skozi ukvarjamo z nekimi zadevami, katere nam ne ležijo. Zato, ker vsi vemo, da če se nekateri zadevi slab, lahko rataš lepo prečen. Nikoli pa ne boš odličen. Ljudje pa plačajo oziroma spoštujejo samo to, kar je odlično. In zato jaz mislim, tukaj treba neke osnovne stvari razmišljati, ne siliti ljudi do nekaj, kar ne marijo, dejte jim tisto, za kar so talentirani. In tukaj treba biti dosti bolj fleksibilen. Zdaj pa imam še mnoge misli, ampak. Izvolite. To, kar je povedala gospa Škrinjarjeva o vojskem pouku, živa resnica. Jaz sem hodil na osnovno šolo dr. Vita Krajgerja in sicer smo imeli poskusno upeljavo vojskega pouka pri angleškem jeziku od leta 92 do 95, ko sem šolo zaključil. In kaj se je zgodilo? Bili smo razdeljeni v 3 skupine, jaz sem bil pač posrednji. Prvo kot prvo se je izgubila tekmo, vsi smo se nekaj uspavali, prehod se je, prehod, tako so nam govorili, bolj lažji prehod sploh ni res, smo bili kar zabetonirani v 3 kaste in rezultat tega je samo bil, da smo prišli v srednje šole, moje znanje je bilo, je šepalo, pa ne, sem preživel, sem pa z nemščino nadoknadil, ampak najbolj ključno je to, da so nas anketirali, so nas testirali, so se z učitelji na roditeljskih sestankih pogovarjali in so bili vsi tudi učitelji mnenja, da je to slabo in so ukinjali potem. Tako da to. Jaz moram biti bolj. Ja, kar naprej. Še kakšno mnenje? Izvolite. August Brezovnik, skupaj študent fizike.
glede tega dvonivojskega pouka, ki je omenjeno sploh v gimnazijah, tega v bistvu ne razumem čisto. Če gledamo gimnazija, to je, kar se tiče srednjega šolstva, nek najvišji nivo in potem znotraj tistega nivoja delamo dva nivoja. Zakaj? Tam bi naj bila elita, bodoči intelektualci. Potem, če gledamo, koliko imamo naravoslovja že v osnovni šoli, pa potem v srednji šoli, ga je zelo malo. Mislim, da bi se moglo tudi že učence kot dijake spodbujati tudi k razmišljanju, če glede na to, da je bila tudi omenjena vsa ta tehnologija, ki jo uporabljamo. Zakaj se ne vprašamo, odkot je to prišlo? Kaj je tu vse odzadi? Ne pa, da dejansko kot družboslovci razmišljamo, ja, to nekdo je naredil, to je. Enostavno, zakaj se ne vprašamo, zakaj je to tak? In če potem gledamo, recimo gimnazijo razdelimo na dva nivoja, tisti višji nivo, mogoče tu pa tam, kateri pride še na družboslovje, ostali so pravo medicina, kot smo že ugotovili. Punce so sicer boljše na maturi in zasede tisto področje, za ostalo ostanejo, ker je že pač naravoslovje v osnovi bolj deficitarno, jih tisti, da slabši, pride na naravoslovje, pride z malo znanja in na faksu se pač ne more tisti nivo učiti, koliko sem se pač sam pogovarjal z profesori. Potem pa glede tega, da bi se naj razprava podaljšala do oktobra. Sploh ne vidim razloga, zakaj bi še razprava bila. Toliko različnih mnenj, kot se je slišalo, vsi so proti. Zakaj še rabimo razpravo, zakaj ne? Ker prosto zapremo v belo knjigo in rečemo, to je neuporabno in nekoristno. Je pravo. Ja. To je res, ne, samo ti moraš ta denar, ne, ta milijon evrov, ne, pa verjetno še kaj več, ne, je treba na nek način upravičiti in je treba vse zadevo potem izdati v neki knjigi, ne, in to reči, tole je pa tole, ne, tole je pa delalo recimo 400 strokovnjakov, ne, v resnici vam povem, ker so tudi mene porinili v tisto nacionalno skupino tistih, ne vem, koliko jih je tam nas notri, ne, 16, ne, v resnici pa samo 3 ali 4 odločajo, kaj bo na koncu sprejeto, to je dr. Krek, dr. Kodelja iz Pedagoškega inštituta, tisti, ki vam bolj poznate to, doktorica Marjanovičeva, ki pa je 2 seje pred koncem odstopila, ne, ker je ugotovila, da ne bo odgovornosti sprejemala za neumnosti, ne, to, ki je bila brihtna, ne, potem so pa še 1-2, ki tam kaj rečejo. Imajo pa seveda tudi za, v tej skupini, tudi za to, da lahko rečejo, da je to pluralna skupina, tudi recimo direktorja Škofijske gimnazije, ki ni še nikoli nič rekel, recimo, no, ampak ne o tem, no, da recimo tudi 1 leto ne dobiš vabila, ne, in tako naprej, ne. Skratka, hotel sem to povedati, treba je to upravičiti, ne, v gimnaziji je noter vse tisto, kar so prej nekateri hoteli, da bi bilo, matematikari, da bi bila dvonivojska matematika, ne, in so zdaj pač to sforsirali, ne. Nič drugega ni, ne, kar so nekateri hoteli, da bi bilo že prej, pa prej ni to pač jim bratalo noter vnesti, ne, samo to, ne. Nič pa ni bistveno takšnega, kar bi prineslo, nekdo je omenil odlično znanja, če bi hotel odlično znanja, notri ta pojem večkrat uporabljam, bi začel razmišljati o odličnosti pouka od 1. do 4. letnega gimnazija. Kako organizira ta pouk tako, da bo prinašal kar največjo kakovost odlično znanja. Ne pa tako, da je odlično znanje dvonivojska matura pa nič drugega. Vse matura je samo zaključek nekega procesa, ki ponovno preveri, koliko je dijak dosegel tiste standarde znanja. Prej jih je že vse skozi preverjal, 1. letnik ocene, 2. letnik ocene in tako naprej. Na koncu pa recimo še to matura naj bi naredila, ampak začeli so odzad, rezultati so pomembni, ne, da bodo pač dobili nekaj takšnih, ki bodo se lahko potem hvalili, da bo 250 zlatih maturantov, pa recimo od tega, ne vem, 60 s 34 točkami, ne, in to bo seveda gimnazija, 1, 2, 3 gimnazije, kjer se že tako ali tako najboljši dijaki upisujejo, to vemo, katere so, ne, in to je to, ne, toliko. No, se navežem na to, da je en primer, recimo jaz delam avto,
naredim v hiši pa vse skupaj, pa vidim, da motorja nikakor ne bom mogel namestiti. A bom šel zdaj tisto vse predelati, ali če imam samo neko hišje, ali bom šel narediti novo hišje. Verjetno bom prej pa boljše z novim v hišem, kot pa z predelavo starega. Jaz bi začel najprej mašino delati, pa polje v hiše, no recimo. Vse to je predlagal, se mi zdi. Najbrž je matura, trenutek, ja. Matura je najbrž še vedno problematična. Bila je in ostala je problematična. Matura, ki je hkrati zaključna točka in hkrati vstopna točka. Matura, zaradi tega, ker je hkrati vstopna točka, povzroči, da se na medicino vpišajo najboljše deklice. In je feminizirana medicina. Tako. Na pravo in je feminizirano pravo in še kakšna. No, sej, jaz sem čisto vesela, da sem ženska. Ampak vseeno se mi pa zdi, da moški ne smejo biti tako deprivilegirani. Ne? To. In prav bi bilo, da bi pravzaprav bila matura zaključen del, da matura pokaže na kakovost znanja, na kompetenc dijaka, na kakovost same šole. Od tu dalje je pa seveda univerza tista, ki določi, kaj pa ona potrebuje za dobrega zdravnika. Od tu dalje je likovna akademija, ki določi, kaj potrebuje, da bi dobila dobre kandidate, dobre slikarje. Spominjam se deklice, dijakinje, ki seveda ni bila sprejeta na likovno akademijo, ker je imela matematiko 2. In potem je šla delati še enkrat maturo in je imela matematiko 3, potem je bila pa sprejeta na likovno akademijo. No, zato ona danes veliko boljše slika, to lahko verjamete. Ne? In vse gre na ta način. Čeprav, samo da dopolnim, čeprav ravno ta likovna akademija pa arhitektura imajo, najprej so druge pomembne stvari pomembnejše od tega, ampak na koncu pride pa tudi matura. Tudi to, ja. In ravno ta primer iz dvojke na trojko, če je bila 2, ni mogla biti sprejeta, ne? Ja. Ker ni imela 3, recimo. Ne? Izvolite, a pa Matija. Jaz bi se še enkrat vrnil k enemu drugemu vprašanju, spodobnil, da bom mlad povedal. Najprej mojca, a matura meri znanje? Matura meri nekaj, kar si se naučil, takrat, ko si se pripravil na maturo. Mi zdaj govorimo o 2 stvarih. Ja. Enkrat govorimo o znanju, ja. Enkrat o maturi. Ne? Ja. A matura res meri znanje. Zdaj, če jaz ocenim maturo, kot je ali pa se vrednotenje mature, potem treba to gledati v enem kontekstu. Naravoslovni predmet ima razdeljeno po nekih procentih, 20% je takšnega internega dela, kar zagotovi učitelj, ponavadi je to poprečje 19%. Poprečna ocena pri maturi, pri naravoslovnem predmetu, prav pri vaši stroki, pa je bila tudi 38%. Medtem ko dijake na križ pribijajo, če doseže 50%. Češ, da je to neka meja za doseganje, da je že to znanje. Ostalo pa naj bi bilo neznanje, ali karkoli, ali šibko znanje, kakorkoli temo rečemo. To se pravi, to je en problem za 38 toč, kar pomeni, od tega so ponavadi vprašanje izbirnega tipa, kjer so dijaki pogruntali, da tudi statistično, če obkrožijo na prvi strani same A, na drugem B, tretjem C, statistično mora priti to pik, da maturo naredi. Ja, ja. In matura je političen projekt. To je projekt, ko morajo vsi otroci narediti. Ne? Vi pozneje, ko dobite rezultate, to statistično obdelate. In tisto, kar je narekel, potem pač so zlati maturanti oziroma so tisti, ki niso nabili, koliko pa ne nabili. Problem je, da ta dela mi ne rešuje problem, po moje, prevelikih pisov na nekatere šole, recimo na gimnaziji. 50% populacije se pisuje na gimnaziji. 42. Dobro, pa 42. 43. Zdaj je mogoče treba pa te programe res izbirno prilagoditi, da bi pač vsi ti otroci šolo naredili. Tako da bolj gre za to, da... Ampak to ni nič slabega. Čim več otrok treba, čim više stopne šolanja vpisovati. Slovencev je tako malo, da se mi ne moramo zbivati po velikih državah, kjer statistično dobijo dovolj pametnih ljudi. Mi moramo pa pač na vsakega gledati. In to nič ni slabega, da se čim več otrok vpisuje v najvišje stopne šolanja. Pa tudi, če jih potem ne naredijo, ne vem kakšen zbivši, veliko bolje, kot da jih postavite že nekje, ko si vi mislite, da oni ne zmorejo več.
Težava pa je to, da smo mi pred časom dobili, ko je že govoril o tej maturi, to, ta International Baccalaureate, mednarodno maturo, ki je pa vnesla nekaj nesporazuma v slovensko šolstvo, ker sta dva so prodorni posamezniki uspeli prepričati, kako je treba pravzaprav slovensko šolstvo zdaj narediti po vzoru mednarodne mature. Ta mednarodna matura pa ima samo 6 predmetov, izbirnost in tako naprej, ampak kompletno slovensko šolstvo pa ni moč napeti vse šole na ta model mednarodne mature. Ne? Tako da to še je vedno nekaj teh pogledov iz preteklosti, iz zgodovine, kjer so učni načrti dobesedno prevedeni za določene predmete, ne napisani. Jaz vam povem, avtor je, ki je imel hkrati angliški tekst in slovenski tekst, in iz tega slovenskega teksta je nastal učni načrt za predmete na osnovi, ne bom zdaj govoril o katerem. Tako da, več vprašanj še je tudi v tej beli knjigi, kot pa je sploh zapisano. Se pravi, ali zdaj dvomni vojska matura ne rešuje ničesa, ne veš. Reši število točk, da bodo nekateri posamezniki se lažje kam posovali. Ja, to je bilo tako rečeno, mislim, to je bilo zamišljeno tako, ne, matematik, pri matematiki si lahko dobil 8 točk, pri slovenščini si lahko dobil 8, pa pri tujem jeziku 8.24. Pri dveh izbirnih predmetih pa nisi mogel dobiti 8 točk, ne, in so bili deprivilegirani, ne, tisti, ki niso, in zato so potem zato je potem ta predlog, da vsi delajo na dvojni vojski maturi. Ne? Kar pa ne rešuje kakovosti pouka, odličnosti in tako naprej. Ne, pač pa se vsi pripravljajo na maturo, še slabše pripravljajo se na esej, ki je ciljen na dve knjigi. Namesto, da bi v nekem spisu znal povedati in znal izraziti svoje znanje, ki si ga dobil in širino, ki se je dobil s šolanjem, moraš pač pisati o točno določeni temi, na nek določen način. V redu, pač to je nek način, zato ni matura. Ne? In to seveda zelo pomaga založnikom. Ne? Založnikom. Ja. No, ampak ena stvar še je, če govorite še to pripombo, nekak se ni moč strinjati s tem, da imamo defektno organizacijo šolstva. Namreč, vi se spomnili, začetno ministrstvo šolstva bilo eno samo. Potem smo dobili pa dve ministrstve. In tudi, če sta brata pri vratih, očitno vsak po svoje ima idejo, kako bi šolstvo razgledalo. Je koalicijsko. Ja, seveda, tu smo zdaj, ali kdo rabo kakšno ministrstvo mislilo, ampak to je skratka narobe. Mađari so združovali. Države na svetu, kjer imajo ministrstva ločena po nekih stopna šola. Ne? Tega nima, nikjer. To imamo, to je pri nas unikatno. Ne veš. Mogoče je kakva država, ampak ne bomo se zdaj zgledovali, bih vsaki. Gre za to, da potem ni, pa še nekaj, ponavadi se srednja šola ukvarja s problemom mature. To ni problem srednje šole. Srednja šola je tista, ki to izvaja. Na univerzi može povedati, kakšne otroke tam potrebuje, s kakšnimi znanji, ne pa da bi osnovna šola zase delala nek šolski sistem, srednja šola zase, pa se to preskakovalo iz enega v drugo stopnje šolanja, tu pa tam nekaj reformiralo, nikoli pa ni nekega konkreta. Nujno bi bilo organizirati šolstvo, tako da imamo eno ministrstvo najprej, pa enega šefa te ministrstvo, pa potem to piramido, pač tako. Se maraviš 50 plus raviš. Hvala, gospod Matija Horvat, potem pa gospa Metka Zelnik, takole gre po vrsti, dvignjene roke. V teh debatih se tako javno mogo vsebinske rešite posameznik, ki so zapisali v obeli knjigi, ampak ni glavni problem v posameznih rešitev, ampak glavni problem je vodenje samega postopka, kot je bilo nečem preomenjeno. In ta postopek se v zadnjih 60 letih, oziroma je se še poslabšal, ni spremenjen. Se pravi, minister ali pa sekretar, ali pa nekdo na ministrstvu se odloči, kakšne rešitev bo, potem se tudi še tako imenovano stroko, ki to zagovarja, potem se prevali na zavod za šolstvo, ki to spremembo načrtuje, ravnatelji potem hitimo, da to speljemo do 1. septembra, da lahko kup steče, učitelji pa itak izvajajo.
tisti učitelji, ki imajo dolgo leta izkušnje, 20-30 let, pa ki imajo res znanje, zamahne z roko in reče ponovno ena sprememba, na katero itak ne moramo vplivati, ker ne odločamo teh sprememb, to je že 8-9 moj minister, to bo minilo. Njegova glavna skrb je, recimo, nek Miha ali pa nek Arsim ali pa 7. A razred ali pa mama, ki ga hoče prijaviti v špetru in tako naprej, ker v šoli problemi, ti se lahko sedeš in sami prehajajo problemi, ti moraš sam rešiti. Tako da učitelji na naši šoli so, ko je prišla bela knjiga, ko je prišel predlog zakona, pa vem, da na vsaki šoli vsaj 10% res izvrstnih učiteljev, če da nam oče se normalno dal se otrujujo, zamahne in se sploh s tem odparjajo. Ampak predlogi mnenji so, kajti naša šola je ustvarila recimo 30 predlogov za belo knjigo, to je zakon v osnovni šoli, in če to pomenčimo 450 tukaj v osnovni šoli, to 13.500 predlogov. In to je neprebavljivo za to skupino in za kjerokoli drugo skupino. In bistvo je, ni bistvena sprememba v sami skupini, ampak bistvo je, kako se posamezne spremembe delajo. In jaz sem razočaran na belo knjigo ravno zato, ker je se vglobilo v rešitev posameznih predmetov, ni se pa spustilo v sistem. In ključni preskok v slovenskem šolstvu bo še takrat narejen, ko se je začel šolski sistem spreminjati. Sistem, ne vsebina posameznih predmetov, ampak sistem. In to bo pa lahko speljala samo tista politika, ko bo imela pogum vključiti v to res izvrstne učitelje. Se pravi, da bo lahko vključila recimo samo iz osnovnih šol 1500 učiteljev v ta sistem odločanja, ker učitelj pri tem nič ne odloča, ampak samo je spravljen na nivo izvajalca. In tista politika, takrat bo nastala vključna sprememba v slovenskem šolstvu, ko bo lahko nastala neka strokovna organizacija učiteljev na ravni učiteljske zbornice Slovenije, ko bo lahko, kot ste rekli, lahko več moških prišlo v šolstvo, bo več moških učiteljev, ko bo učitelj lahko odločil pri tem in tako naprej. To so razne take spremembe vključne, to je lahko ta potencijal, ki se ga danes zapravlja, se jih samo daje v izvajanje in izkoriščo. Ni rešitev v tem, da bi spremljen učbenik, da bi spremljen, ni rešitev v e-šolstvu, ni rešitev v posameznih rešitev, posameznega predmeta, rešitev je v politiki, ki vodi slovensko šolstvo. In danes, nažalost, se moramo zahvaliti učitelji gospodu Erjavcu, ki je sprožil politično krizo in ki bo verjetno povzročila, da vseh tih sprememb, ki so tukaj zapisane, ne bodo uvedli v slovensko šolstvo. Ja, gospa Zevnika, potem gospod Alen. Ja, hvala. Jaz sem začela s tem, da sem bila prejšnji teden v Avstriji na kongresu, na mednarodnem kongresu učiteljev v Kini. In tam so strašno podrušeni, kar njihov sistem izobraževanja učiteljev. Tako je promotiv, tako je ono, to tudi dokazval za analizem. Nekdo pa rekel, pošto što je rekel, ampak nimate pa dobro ekonomijo. Ja, prav, to je pa res. Ne? Ekonomski sistem je pa dober. In potem so vprašali, če pa ekonomski sistem dober, pa najbrž je tudi vaše izobraževanje ni slabo. Tako. In začnem zdaj s tem, da bi se pri veli knjigi, ki je po mojem, koliko je moj predhodnik, ki bi se Matija govoril, zgrešila pravzaprav poanto. Da se je začela ukvarjati za 105 podrobnostmi, ni pa zajela sistema. In se ni vprašala, kaj pa nam v Sloveniji dejansko nauči, da bi bili uspešni. Da bi naše izobraževanje podprlo našo ekonomijo in naš ekonomski sistem. Kaj nam ti manjka. In tega odgovora jaz v delu, ki njih ne dobim. Nivojo je pa več. Danes ugotavljamo vse splošno, tudi tisti, ki je rečno so bilo zadovoljni za tako šolskega sistema, ki je bil, da manjkajo v državi preveliko vrednostnega sistema. Da, če ga šolski sistem ne bo ponudil, mi se že dolgo pogovarjamo o tem, da bi
na vse zadnje moral tudi izbirno pridati v ta šolski sistem predmet po verskih in religij, ki bi govoril tudi o vrednostnih sistemih. Pa je to izključeno. To je eno področje. Drugo področje je, kako razvijati kompetence. Danes se vse države, kot je omenjeno, ukvarjajo prav s tem, na kakšen način od osnovne šole do srednje šole razvijati ustrezno kompetenco, ki pa ni znanje, ki pa ni merjenje na maturi, ampak je čisto drugačno merjenje. In se ukvarjajo z didaktiko pouka, torej s poukom in z učitelji. Pri nas smo se zaciklili. Naš sistem je težko vzpostavljen, zato ker je, kot je bilo omenjeno, izobraževanje učiteljev pravzaprav ni takšno, kot bi mora biti, ne začetno, ne potem naknadno. In na učitelju to stoji, zato je Finska uspešna, zato ker ima tako dobro izobražene učitelje, bo otroci hodijo 8 let v šolo, ne 9, nimajo tako obsežnega sistema zunanjih preverjanj znanj. Ta sistem, ki je zdaj nakazan, pomeni samo bistveno dražji sistem, torej dati večje kompetence spet republiškemu izpitnemu centru, ogromno denarja, čemu? Čemu poklicno maturo in strokovne predmete spet meriti, ki jih moramo meriti drugače. Ne poznam pa komele koga, ki bi se s tem sistematično, strokovno ukvarjal, kako izmer in vrednoti kompetence ljudi, ki so potrebne našemu gospodarstvu. Kot omenjeno, imamo dva ministrstva. Istočasno, ki je nastajala bila knjiga, ki je nastajala strategija visokega šolstva, ki je prinesla, mislim, nekaj veliko dobrih, sprejemljivih rešitev za naprej, ni neka bela knjiga, in sem bila prisotna, to se je predstavljalo poklicno izobraževanje na gospodarski zbornici in prav tako ta strategija. In dr. Krek je takrat, ko je predstavil sistemske rešitve, rekel tako, to je naše delo, zdaj bodo pa tisti, če bo kakšna druga opcija prišla na oblast, morali dokazovati, kako so naše rešitve slabe, zakaj so jih zavrnili in zakaj jih ne bojo sprijeti. Ja, to je en tak tipičen rezultat, ki ga poznamo in ki se je dogajal tudi cel koncept, ki je kopija tistega, kar je bilo na nacionalnem kurikularnem svetu leta 1999. Koncept sestave skupin, način, kot je povedal gospod Mežan, je zna takrat zraven, ko so nastajale rešitve, ko so bili ljudje zraven stali za okras in ker so bili noter, se kasneje niso mogli pravzaprav uglasiti proti temu, ker so rekli, sej ste imeli besedo, besedo so sicer izrazili, ki pa ni bila nikdar skoraj da upoštevana. Tako pri nas teče demokratičen sistem in to se je zdaj ponovili. Zdaj je kakšna je rešitev, no hočem reči, da sem takrat vprašala na gospodarski zbornici dr. Kreka, da ne vidim povezave med sistemom gimnazijskega in strokovnega izobraževanja, poklicnega, z konceptom visokega šolstva, ki so ga pripravili na visokošolskem ministrstvu. Je začel je neki mencet, a ne, in nič odgovor. Zdaj, kar govorite o politehnika, potem tem nobenih povezav, kaj to pomeni za naše srednje šolstvo, kaj pomeni za koncept mature. Ne? Tako da bi rekla, da je zadeva z mojega pogleda vam se ni lotila prav vprašanja sistema in tega, kaj nam manjka. Matura tega gotovo dvojni vojsko ne reši. Na vse zadnje to zbiranje točk, je pa res, da se naše visoko šolstvo, ki stalno to šimpa, ne odloči, da bi ono sprejelo odgovornost za sprejem svojih študentov. Ne? Da bi naredilo sprejemni izpit ali intervjuje ali to, ker je to neprimerno enostavnejši način. Dobiti ene točke, pol pa govoriti, kako te zadeve ne grejo. Tisti, ki smo bili blizu maturitetnemu izpitnemu centru, ki poznamo te koncepte, vemo, da se dejansko cel sistem
tako imenovanega znanja in kakovosti prilagaja znanju cele populacije. In da se meje določajo. Enostavno se določajo, zato ker to in to ljudi mora narediti. In ko sem zadnjič poslušala nekoga, velikanska politika, dosti znanja, ki je rekel, jaz bi to maturo ukinil. Ne? Bi ukinili maturo. In se potem ne bi več samo pripravljali za maturo, ampak bi se drugače dogajali na kuhu. Ampak to smo tudi že imeli. In kaj se je dogodil v četrtem letniku, ni bilo več dijakov v šoli. Vsi so špricali. A ne? In potem... Vsi zdaj tudi, zdaj tudi. Zdaj že z maturo ne bi špricali. Ne? In zato govorimo o pomankanju nekega vrednostnega, tudi vrednostnega sistema in odgovornosti. Zdaj še mogoče eno besedo o avtonomiji. Avtonomija šol in učiteljev je zgolj na papirju, zgolj beseda. Sem bila v eni skupini bruseljski, kjer smo se ukvarjali s tem, kakšna pa naj bi bila avtonomna šola, kaj je njena možnost, njena pravica, kaj je avtonomen učitelj, a ne, zagotovo ne tak, ker ima vse predpisano. In naš sistem bo drugačen takrat, ko se bojo lahko šole odločale, skupine šol, kaj bojo poučevale, mislim, kaj izmed možnih konceptov je lahko vzeti, čemu bojo dali več podarka, ali bo to mogoče jezik, kot zagovarjajo, drugi bi malo več naravoslovja, in da se da je neka izbira možna in da se tudi vsebine na neki na nekem osnovnem, jedrnem konceptu, ne bi predpisana vsaka beseda, vsak eksperiment in tako naprej, da učitelji to razvijajo. Drugače na ovem pa je to mogo. Toliko k temu, torej za ta za nivojski pouk kot tak, so pa takrat po uvedbi, ko se je začela devetletka, so bile pa narejene evaluacijske študije, a ne? Ker predvsej evaluacijskih študij je bilo napisani z raznih področji, pa nobena ni bila tako briljantna za nivojski kompostno. Hvala lepa. Gospod Alen Kofol je bil naslednji. Bravo. Prijem tako, prijem. Bravo, moj ne Alen Kofol. Jaz bom pa to belo knjigo poskusil osvetliti v luči posebnih potreb. Jaz sem profesor defektologije, hkrati je ravnatelj ene osnovne šole s podeljenim programom, kot je prvo funkcijo. In zdaj ta moj prvi del izvajanja bom opredelil kot funkcijo ravnatelja, učitelja, profesora defektologije in v bistvu tega dokumenta, ki nastaja. Potem bom v neki drugi funkciji govoril kot predsednik Združenja ravnateljev osnovnega in glasbenega šolstva Slovenije. Tako da, kot prvo, povedamo, ne, mogoče, da se vsi strinjamo, ne, da je bela knjiga deklarativni dokument, ki bo morala imeti ne, neko splošni konsens celotnega šolskega polja. Ne. Govorimo o učiteljev, ravnateljev, šolske stroke in v bistvu vse politika. Ne. Zdaj pa, če osvetlimo to zadevo malo bolj podrobno v luči posebnih potreb, ne. Nismo malo posebni, pa tudi, ko se je ta zadeva tudi posebno delala. Ne. Pri nas je šla razvoj bele knjige, to se pravi tega dela posebnih potreb, ki je vključen v beli knjigi, skoraj istočasno tudi na tej normativni ravni, ne. Zdaj, se pravi zakonski ravni. To se pravi, ko je neka skupina pisala rešitve, ki so sedaj v beli knjigi, je druga skupina pisala rešitve, ki so zdaj v zakonu. Ne. Namreč zanimivo pa je, ne, da je normativni del prehitel deklarativnega. Ne. Se pravi, da se daje zakon, ne, ta predlog zakona o otrocih s posebnimi potrebami, usmerjen otrok s posebnimi potrebami, že v parlamentu in bo prišel v prvo branje, kar pa v bistvu vemo, ne, da je bela knjiga, pa je trenutno še v razpravi, ne, ko se pravi, da je niti sprejeta še. Ne. Tako da, mislim, da je to način, ne, ki se ga je vzel ne samo na posebnih potrebah, ampak se je razvilo tudi, ne, če vemo, da so se spremembe zakona o osnovni šoli tudi nekako tako usporedno pisale, je to način, ki se ga v bistvu snovalci in tudi sama politika ne bi smeli dovoliti. Ne. Mi moramo vedeti, da če je bela knjiga neka hrbtenica slovenskega šolskega sistema in so potem zakoni, roke in noge, ki potem se to stvar pelje. Temu pač v tem postopku ni bilo tako. Ne. In to je v bistvu prva stvar, ki je zgrešena.
Zelo fino bi bilo, ne, če bi ta skupina in ta skupina vedla drug za drugo. Ne? To je bilo tudi zelo fino. Ne? Zato, ker zdaj ugotavljamo, ne, da, je, da v bistvu so rešitve, ki so prišle v beli knjigi na plan in so nekatere, lahko rečem, tudi dobre, v nasprotju z rešitvami, ki so pač bile v zakonu, trenutno v zakonu, ki bo v sprejemanju. Ne? Tako da tukaj je ena, ne vem kako bi rekel, ne? Ampak lahko rečem, da je fijasko. A je fijasko stroke, a je fijasko politike, kdo ni bil dovolj močen, da to onemogoče. Lahko se krivimo tudi sam na sebe, da v bistvu, ali pa tudi naši, recimo kot ravnatelji, kot stroko, da nismo malo bolj vzdignili glasu, da zadeva ne bi šla naprej. Vemo pa, da se je zakon pisal v zelo zanimivem ozračju in je vsak mesec bila nova verzija. Na koncu smo mislili, da bo zadeva čisto propadla in da bo čisto nova verzija postala. Ampak zgleda, da je bil to dober manjevar. V glavnem, tukaj mislim, da če iz tega vidika osvetlimo razvoj bele knjige, povemo zelo veliko. Ne? Zdaj pa, če govorim kot predsednik Združenja ravnateljev, bi pa rekel to, da definitivno podpiram, da je potrebno razpravo o beli knjigi podaljšati, pa ne samo do oktobra, ampak da eno leto možnosti. Se zadeva podaljša, ker bi tudi sami kot ravnatelji radi dali konstruktivne predloge k tej beli knjigi, utemeljene razloge k beli knjigi, vendar konstruktivni, utemeljeni razlogi potrebujejo čas, potrebujejo usklajenost. Ker vemo, da vsak tudi različno misli, in če hočemo recimo, da bomo usklajeno delovali kot neka skupina, kot skupina učiteljev, mogoče kot sindikat, bo tudi dal verjetno neke svoje usklajene pripombe. Ravnatelji bomo tudi vedno dali neke usklajene pripombe, ki bodo definitivno šle v smeri izboljšanja slovenskega šolskega sistema. Torej, tukaj je velik problem. To, da dajo en mesec za razpravo na beli knjigi, pove samo to, da javnost pač, in ne samo nekatera javnost, ampak strokovna javnost, pač ni dobrodošla pri razpravi. Ne? Tako da tukaj bomo pozivali, da to zadevo podaljšajo. Hvala lepa. Čaka na vrsto gospa, gospodična, gospa, sej ne vem, kdo je izmed vas je bil prvi, ampak mislim, da ste bila vi prva, potem, da ste bili vi in potem vi. A lahko gremo po takem vrstnem redu? Izvolite, ja. Se mene, mislite. Ja, vas. Ja, jaz sem zelo vesela, da sem slišala tudi besedo konkurenčnost tukaj, zaradi tega, ker mislim, da je to zelo pomembno, ne? In konkurenčnost se začne pri izobraževanju, ne pri delu, takrat, ko bi mi neki proizvod radi prodali, ampak dejansko pri izobraževanju in zelo ne pri izobraževanju otrok, ampak pri izobraževanju učiteljev, ki v bistvu potem svoje znanje prenašajo oziroma te vsebine, ki so namenjene izobraževanju in vzgoji prenašajo na otroke in tudi na ustrezen način. In tukaj bi se seveda navezala na termin specialne didaktike za posamezne predmete in za posamezne vsebine. Pred leti, pred mnogimi leti smo imeli, zdaj bom pač se na svojo stroko malo pač naslonila, smo imeli resnično zelo dobre profesorje za specialno didaktiko tujega jezika, zdaj govorimo o nemškem jeziku, in tam smo posebej razdelili učenje, torej zgodnje učenje za najmlajše, za predšolske, za šolske, za nižjo stopnjo, za nižjo stopnjo in pa tudi potem za srednjo šolo. Tako da zdaj, ko bi se uvajalo v bistvu torej poučevanje drugega tujega jezika kot zgodnje učenje in to kot obvezno, mislim, da je najprej potrebno usposobiti učitelje, zaradi tega, ker vemo, da dejansko so preslabo usposobljeni za to, saj vemo, da posebej te šole, ki niso v rednem izobraževanju, jemljajo za poučevanje tujih jezikov kar nekaj ljudi, ki pač jezik znajo, zato da jih naj plačajo. Včasih pač trdijo, da so to native speakeri, ki pa nimajo v bistvu nobene zveze z specialno didaktiko, nobenega pristopa.
ki jih po svoje nekak usmerjajo, kako naj poučujejo, ampak to je v bistvu dosti krat žalost. Včasih pa seveda od občutka odvisno je lahko tudi boljše, ampak načelno mislim, da je potrebna stroka pri tem. In to mislim, da je pomemben del v Beli knjigi, ki bi terjal tudi en poudarek. Celo Francozi bi zdaj tukaj rada poudarila, ki so tako samo všečni pri svojem jeziku in so vedno mislili, da lahko s francoščino prodrejo in pač dosežejo vse, so že pred leti, sama sem živela v Luksemburgu in sem imela direktni stik z njimi, uvedli drugi tuji jezik kot zgodnje učenje, kar je bilo v bistvu za njih skoraj že, da bi protestirali, ne? Oni so bili šokirani, da so to dobili, so pa potem spoznavali, da jim to zelo prav pride in da je to zelo potrebno, čeprav imajo pač oni specifiko v svojem jeziku, ne? In v pisavi, in v izgovorjavi, tako da je za njih bilo teže, da naš Slovenci, mi se dosti kaže, katerega koli svojega jezika učili. Glede ocenjevanja, tukaj bi zopet se naslonila na moje izkušnje iz Luksemburga. Moja dva otroka sta namreč hodila v evropsko šolo in od začetka sem se zelo začudila, ko sta dobila vmesno spričevalo, kjer so bile opisne ocene. In to v bistvu tak spodbudno, recimo kazim rok, pri matematiki boljše poslušaj in delaj domače naloge. To je bila ocena v pol letju, nobene številke, nič. V nadaljevanju, potem so pa bile številke od 1 do 10. Mislim, da bi tudi pri nas bilo fino kaj takega, vem, da nekaj je že bilo v osnovnih šolah, ampak na vsak način je fino, da je ocena opisna, da je ena spodbudna misel zraven, da je čim krajše sporočilo, ampak seveda mi smo navajeni na številke in mislim, da je pravo, da so tudi pri tem. Tako da glede tega bi zdaj zaključila, povedala pa bi še, navezala bi se na to, kar smo na začetku se pogovarjali o poklicnem izobraževanju, resnično iz gospodarske zbornice, predvsem iz obrtnih zbornic, prihajajo pobude, da bi res tiste ljudi, torej dijake ali rečemo učence oziroma učeče ljudi, ki se usposabljajo za neko stroko, dalj časa radi obrtniki zadržali recimo v svoji stroki, zdaj govorim konkretno o frizerjih. Recimo dober frizer se odloči iz nekega razloga, da bo nadaljeval izobraževanje in potem seveda temu obrtniku pobegne. Zdaj ali so pogoji pobegne v smislu, da ne ostane v stroki več, ne da odpre potem svoj salon, saj on ima triletno šolo pogoje pa z tem strokovnim izpitom oziroma mojstrskim izpitom, da odpre svoj salon, ampak ne, on gre iz stroke. Se pravi, da je potrebno, da bi bilo potrebno tukaj najti en sistem, ki bi omogočil tem mladim obrtnikom, da bi bili zadovoljni v tej stroki, ki so se odločili za njo in da potem ne bi bežali z tega, ampak da bi pa se mogoče v stroki bolj usposabljali in da bi v tem videli izziv. To bi to. No. Najlepša hvala. Izvolite. Viljenka Jalovac, jaz da izhajam iz šole, moram reči, da sem v 40 letih dela v osnovni šoli dala zelo veliko razno raznih prenov in poznam vse. Dobre, slabe in tako. Ampak če gledam en tak lok od tistih časov, ko sem začela pa do danes, moram reči, da se je vse samo slabšalo in da je bil en tak prelom z devetletko, kjer so profesori, ki so pravkar končali fakulteto, napisali načrte, sesul vse, kar je bilo dobro, ne glede na to, kako postavili na novo, zmedo, tako kot je, in ta zmeda se zdaj popravlja, namesto da bi rekel, tole je dobro, to ne, nekaj se vedno znova na novo piše in ko sem danes velikokrat slišala učitelj, res je, učitelji so danes po šolah totalno apatični. Nič ne rečejo, ker tudi nimajo nobene besede, ravnatelj pove takole, jaz sem zakonsko odgovoren in zato boste delali tako, kot jaz rečem. Z uvedbo teh projektov šole samo tekmujejo, katera bo imela, če boste spletne strani šole odprli, boste videli, tista je fina šola, ki ima veliko projektov, ne glede na to, a je dobra ali slaba, ne? Ker mi vemo,
katera šola je dobra. Ne? Tista šola, ki so pač otroci uspešni v nej, ne zato, ko ima velik projekt, v projekte mora učitelj vzeti. Vzeti jih mora zato, ker dobi vrednotenje točk. Ne? In te, to je v bistvu en začaran krok, ali veste, ki se potem pač mora zato, da napreduje v plači, a ne? Mora vzeti projekt, ta projekt je vrednoten z neko točko, z nazivi, ne? Ki jih pač pa učitelj potem dobiva, so pa, ste rekli prej, v petih letih, res je, ne? Zdaj seveda nekateri učitelji, ki so dobri, absolutno ne morejo priti do naziva, pa so lahko še tako uspešni. Zato, ker ne naredijo tistega, kar je po teh točkah možno. Za najvišji naziv lahko recimo dobijo samo tisti učitelji, ki ne vem, napišejo neko znanstveno delo ali ne vem, nek prevod. A veste, vsi učitelji pač ne pišejo knjig, ampak če pa pogledate, koliko je učbenikov, pa veste, da jih veliko piše ravno skozi to, da bodo neko točko dobila. Ne? In vse se mi zdi gleda skozi to ekonomijo, skozi ta denar. Ne? Ravnatelji pa odločajo in najraj vidijo, res moram reči na glasni izkušnji, tistega učitelja, ki je čist priden pa tih in ne dela nobenih težav v razredu, veste. Da pokima, da reče ja in tako se, nič nima kakšnih posebnih pravic. Ne? In ta apatija, ki izvira iz osnovne šole, je potem se naprej razvija, a veste, do tega, da je tudi slabo delo. Ne? Samo tist, kar je potrebno, tisto otroka naučiti nič več in to je predpisano. In ker je bilo obdobje predpisovanja, točno kako in kaj mora biti, a veste, ko pa pride enkrat tako daleč, pa noben več ne misli svojo glavo, ker to, kar mu bodo rekli, to bo naredil. Ne? In en tak začaran krok v šolah, da si lahko res so zelo žalosten. Veste, ko vidiš, da ne bo šlo, nekdo je prej rekel, da na šole kdo se upiše. Res je, na pedagoško fakulteto se upišejo tisti, ki pravzaprav ne morejo na drugih fakultetah biti uspešni, ali pa že eno, ali pa dve let naredijo, pa se potem upišejo v to šolo. Potem recimo sem imela leta in leta študente na praksi, z vsakom letom je bilo slabše in na koncu mi reče, sem rekla, pa se sploh ne veš, kaj počneš v razredu, je rekla, da pa njih je važno samo to, da znajo pravilno citirati, ko delajo seminarske, ampak seminarske, ko jih podajo, jih nihče ne bere, a veste. Sva pripravila s študentko mojo krasno, da bo še ostale se kaj naučila, je rekla profesorica, ni časa in je kljubca naredila in je bo to konc vsega tega dela. Veste? In recimo, nekdo bi to pač moral videti, ampak te ljudje, ki so napisali, učne načrte so zdaj na pedagoški fakulteti, ne? Sej mi točno vemo, kdo so jih napisali in kdo so zdaj te profesori. Se pravi, da so isti ljudje, ki so napisali učne načrte, prenovljene učne načrte, so na fakulteti, so napisali tudi učbenike za to in so jih tudi potrdili, pa so bili tudi v komisijo. In je to popolnoma sklenjen. Treba nič učiskati zdaj kakšnih princov, kako pa zakaj, ne? In učitelj je resnično samo tisti, ki izvaja neko delo, ki mu je ukazano, ne? Načočna misla, načočna razmišlja, načočna ustvarja in to je zelo žalostno, veste, za otroke, ker potem tudi razvija otroka takega, ne, osko. Ram dan sem delala z enim otrokom v četrtem razredu, ki je imela učiteljica razdelila zgodovinske teme, ne, in je dobila drugo svetovno vojno. Ja, lepo vas prosim, v četrtem razredu, kako naj otrok sestav seminar za četrti razred drugo svetovno vojno. Na kratko, v petih do desetih stavkih. Ja, kapke zadane, ne? Ja, pa to je čista realnost naših šola, veste? Da grem nazaj na nivojski pouk, najbrž ne veste vsi, se je začel z gospo Žalikovo iz Prekmurja. Ona je takrat v prvem razredu imela sistem nivojska, prvi, drugi, tretji nivo, ne? Ona je tudi učila od prvega razreda, prvi, recimo, so pisali na red, ne? Mama kuha, drugi je imel mama kuha in poje, in tretji je imel mama kuha in poje in se pogovarja z očko. In to se to je trajalo vse, ne, tako. Ampak to smo mi potem dali kar noter v šole, to je super neka inovacija in se je takrat razvil tri smeri, ne, integracija, nivojski pouk, dvoletno opismenjevanje. In vsaka šola je nekaj vzela, ker je bo to, ne vem, obrednoteno nekako, pa so pa to vse skup nekaj pomešali med sabo, ne, in ta nivoj se vleče točno 20 let, s tem, tako kot ste vi rekli, ne, kako potem otroke razdelijo. Najboljši vsi ne veste, da tisti otrok je najnižjem nivoju, ne bo nikoli znal tistega, kar bi moral znati. Ne? Zato, ker če gledate nivojski pouk v prvem razredu, če bi, recimo, tako kot je zapisano, potem ta otrok ne sme brati vseh črk, ne?
ker v prvem nivoju ne bere. Ja, mi vemo, da na koncu prvega razreda pač mora otrok znati brati, ne? In da je to stvar, a veste, poučevanje in mi tudi tist, ki pozna otrok v nekih skokih napreduje, ne? Ne zato, da skus v istem in potem seveda, recimo, geometrija mu ne gre, no, on je na nekem nivoju, mu gre pa bolj aritmetika ali pa kaj druga, a veste, ali pa logika, ne? In potem seveda, ker je na istem nivoju, tega sploh nima, ne? Mislim, to je toliko napak v našem šolstvu, toliko velik tega, ki bi morali, kadar je recimo naloga ali pa slabo kosilo zaždano, ga greš na novo kuhati, nič ne popravljaš, pa zbiraš ven čebulo, ki je čiščrna pa meso. A veste, ti moš na novo enostavno napisati in to je to, ne? V šoli je treba pač pogledati, kaj je dober, kaj ni dober, tist, kar ni dober, je treba res zmetati ven, popraviti, in narediti nekaj, da bo imel rep in glavo, ker to pa zdaj je pa res čisti kaos, ne. Da so nam, ste rekel, s posebnimi potrebami otroke noter. Jaz ne rečem, da učitelj ne zna delati z vsakim otrokom, saj recimo prvi, drugi, tretji razred. Ampak jaz sem imela lansko leto, oziroma tri leta otroka avtista, ne, ki je krasen, res mislim, sva krasen, da je napredval, on je bral enciklopedije pri meni, ko je naredil svoje delo, hitel je zelo, da bo lahko bral. Znal jih je na pamet, ne. V četrtem razredu se sesuje, ker on mora prepisvati stable, zato ker je učiteljca pač to snov četrtega razreda. Zato so učitelji orski, omejeni v svojem tistem in samo tisto, kar je napisano, predpisano, takole je, ni niti dovoljeno, veste, da bi lahko nekaj spremenil pa razmišljal. Mene je to zmeri čista groza, ker vidim, kam gre ta smer in pa se kar naprej gremo z nekimi listi, kar naprej neko pisanje zaradi samega pisanja. Ne zato, da bo iz tistega kaj dobro nastalo. Ne? Jaz, meni so zmeri rekli, ja, ti si praktik. Ja, ampak v praksi to vidiš, čutiš, ne? Kaj tam v knjigi piše, ja, ali pa ne, a veste, to je to. Ne? Ti moš pa otroka naučiti in otrok napreduje po nekih korakih, ne? Ne pa, da vzameš, recimo od števil vzameš 6 števil, ne? Od črk vzameš 10 črk in ti na koncu zahtevaš preverjanje, seveda pa super, to pa najrajši delamo, ne? Preverjanje, to je pa tabela okončkov tisoč in klubce, ne? In tega pisanja je, kaj so iz opisnega ocenjevanja, ko sploh ni bil tak namen, iz opisnega ocenjevanja na bilbi si sploh misliti na mote, ne? Kaj temu prvučku, kaj vse, polovico sploh ne ve učitelj, starši pa tudi ne, kaj je tist, kar naj bi on dosegel. Ampak otroci vsi, jaz sem dobila otroka v drugem razredu, v tretjem razredu, se pravi, dve leti je naredil z vsemi cilji, z vsemi kljubcami, a ni znal brati, ni znal pisati, ni poznal črk, ni poznal, ja, mislim, v tretjem razredu je. A veste, ampak so vsi enako naredijo in najraj ocenjujemo, najraj kljubce delamo in to otrok vse obvlada, ja. Mislim, res to pisno ocenjanje pa sploh čisti, mislim, čista znanost je, res, no. Nazivi učitelja, sem že prej rekla, učitelj bo vse naredil zato, da bo lahko napredoval, ker bo imel večkanj višjo plačo, ne? Ampak jaz ne vem, če je ravno to, da imaš neke projekte, smo dobili na šolo en listek, ki je bil narisan gor, ne vem, 100 okenčkov in potem ne bi bil projekt, občina je plačala, kjer bi se vsak otrok noter podpisal pa pobarval in je to namenjeno za ohranitev gozdov. Ampak ta projekt se je plačal in takih projektov vam povem fascipali tam, ne, ki so, ki jih pošljajo in to nekdo plačuje. Mislim, ni škoda denarja, pa ni denarja recimo za nekaj res pametnega, ne. No, potem mogoče še to se dotaknem, v 9-letni šoli so dali vzgojitelju prvi razred, da naj bi vzgojitelj pomagal učitelju, ki ni usposobljen za to, da dela z mlajšimi otroki. Ne? Torej ta, a veste, to je zelo malo mlajši. Res pa, da je 6-letnik en tak poseben, ne, res rečem, ne tiček, ne mišek, ne, nekaj umestnega, ki se razvija, pa še ni za šolo. 7-letni otroci so imeli pripravo na šolo eno leto, ne, so jih na kakršnem koli način, ampak vendar so jih nekaj pripravili. 6-letniki pridejo z tako različnim predznanjem, a veste, tako različne, tako nerazločno govori, nima besednega zaklada, tako nerodni. Recimo, ti prijo starši pa rečejo, veste, moj pa ne bo nobenih težav z matematiko, že do 100 šteje, a revček ne ve, kjer čevalja ne bo, ga ne zna se jogce okrog obrva, vsak dan joga, ki išče, mu pade dobro. Bi počas povzemali, bi počas povzemali zadeve. Ne, samo to še. In na koncu, veste, potem
potem pa ti pričakuješ, da bo ta otrok pri preverjanju pa čist vse naredil, ja, kar mi zahtevamo po programu. Razumem, da takole, če vzamete učne načrte za osnovno šolo, pa zložite enega zran drugega, to je brez izbirnih predmetov, prosim, nastane takale polica. A predlagamo, da iz teh učnih načrtov nastane takale knjigca. Ok, voilà. Počasi bi se približevali koncu, bi počas povzemali zadeve. Ker izvolite. Jaz bom zelo kratka. Moje ime je Andreja Šternjak, sem doktorirala iz bioloških znanosti, prihajam iz fakultete za naravoslovje in matematiko in ena od specialnih izdaških čas, kot ste vi že prej omenjali, bi se v tem kontekstu rada navezala. Ne bom ponavljala, ker ste veliko stvari povedali, s katerimi se sama strinjam in tudi naša fakulteta, ker ima pedagoške programe, je že pripravila in že poslala zadeve naprej in ne samo, da bi naredili odlog k temu, temu dokumentu bele knjige, ampak zavrnitev. Zdaj, glede na to, da je treba finance nekako upravičiti, to je drug problem, ampak popolnoma se s belo knjigo ne strinjamo. Kaj pa je ključno in pomembno? Poučujem didaktiko biologije. Študente dobim v tretjem letniku, ko so že napravili dve leti, tri in ugotovijo, da pa to ni za njih. Ker so se upisali, tako kot ste rekli, niso se mogli upisati na želeno fakulteto in so se upisali, pač kje je prostor na pedagoške programe. In pravim, ja, spoštovani študentje, imate dve leti, ste samo zapravili, kaj je to proti 40 letom poučevanja. Prosim, pripišite se za vaše dobro in za dobro otrok. Koliko generacij bo šlo skozi vas, lahko imamo potencialne, zelo dobre, more biti bi lahko bili Nobelovi nagrajenci, pa ne bojo, ker jih boste zatrli v osnovi. Ja, pa dve leti, pa zdaj pa res ne. Jaz bom to diplomiral, nadobival diplomo, potem pa tak ne bom tega poučeval. Pravim, samo s temi ne govoriti, s temi ne hodite naprej zaradi tega, ker boste najverjetneje prvi, ki boste dobili službo. To so dejstva, ker vidim po analizah, ki jih tudi napravim, taki ravno poučujejo tisti, ki so v potencialni, dobri, ki imajo res smisel za to, pa čakajo v vrsti za službo še in še. Zato se strinjam z gospodom Mežanom in tudi, ker sodelujem v odboru za visoko šolstvo, nekje sem že slišala, naj bi se ministrstvi združili in po vertikali mora biti povezano. To, da sta ločeni, je popoln smisel. Hvala. Zelo enostavna je ta rešitev, da po drugem, tretjem letniku ne pogrunta se, kdo se tudi zapelja na napačno fakulteto, v redu. Zelo enostavna je rešitev, fakultete ne naredijo, vstopne, ne povedo, kaj hočejo, kaj še dijake hočejo in ne bo nobenega problema. Zdaj bom popovedal, včasih so bili sprejemni spiti. Ne? Fakultete so imeli sprejemni spite, potem so jih nehali plačevati in so se fakultete odpovedali te sprejemni spitev, ker niso bili profesori avgusta, so morali biti na fakulteti, plačeni za to. In zdaj enostavno pristajajo na to, da je matura pod selekcijski, selekcijski princip. Ne? In da lahko jokajo pa jambrajo, da srednja šola ne nauči nič. To se pravi, problem je zelo enostavno rešljiv. Samo malo bi še to se navezala na to, kar ste rekli, se strinjam. Imam izkušnje iz osnovne šole, srednje šole, sem poučevala, preden sem šla na fakulteto, preden sem doktorirala, magistrirala. Vendar, ena redkih na naši fakulteti, ki se zalaga res za uspešnega, kvalitetnega učitelja, ki ne bo poučeval samo na nivoju znanja in razumevanja, ampak na višjih nivojih. Vendar, žal, nimam posluha na fakulteti in se ne morem razvijati in tudi zelo težko napredujejo moji študenti. Tu moramo še povedati, ker me na duši leži. Največji problem delajo ravno biologi pri učnih načrtih, ki hočejo vsako podrobnost v učni načrt spraviti. Res, sem sodeloval z Ravo, eno smo mi z njimi največje probleme. Ja, to mi na duši leži. Zato, ker tudi učne načrte največ pišejo ljudje, ki niso ostali v razredu. Torej, recept je to širino v to. Ja, vsak, jaz se poznam na druge, ampak poznam pa recimo fizikov, ki imajo celo 20% učnih ur na razpolago, da izberejo vsebine, ki jih želijo. Ja. Biolog nima ure za dihati.
To je avtonomija šole, ja, in ja, učitelja. Ja. A, gospa, vi ste še bili pa, vi ste, ste želeli, ne, ne. On pa najprej gospe dala besedo. Počasi bi zaključevali, morda vsak tudi kakšno sklepno misel, mislim, tisti, ki končujete, še sklepno mislijo. Kako dejansko je slabo pismenjevanje in tudi ne samo osnovno, ko sem v srednji šoli glavno učila. In sem ugotovila, ko sem dala več možnosti na ustvarjalno mišljenje, delo, mogoče tudi s fantazijskimi vajami, da so tudi slovnično boljše, da pisali in vsebinsko boljše. To smo imeli vsake 5 minut pri slovenskih, prvih 5 minut pri slovenskih urah, zaradi tega, ker je, so rekli, da je najbolj nepregleden predmet slovenščina, ker so se začeli eseji pa vsemo. In tako sem potem zamišla, kaj je naredila in sem te 5-minutne sprostitve oziroma meditacije, če so jih premalo daljše, so jih imenovali pred kontrolnimi šolskimi nalogami, in sem dobila res dosti boljše naloge, pa tudi razumeli smo se med seboj na boljše, ker je bil ta notranji kontakt. To so, govorim o, o mladini srednji šolci. V glavnem železniška srednja šola, gradbena srednja pa, pa gimnazija je bila na Šiškem na koncu. No in glede na to sem napisala knjigo Sprostitev, tri pravzaprav knjigo Sprostitev in ustvarjalnost v šoli, druga je ustvarjalna pedagogika za tretje tisočletje in tukaj so sodelovali ko, vsaj povzela sem učitelji kot dijaki s svojimi, torej, risbami pa tudi spisi in meditacijami. In zadnja, ki sem jo zdaj po 13 letih napisala, ker sem jih dela vse pa iz prakse in za prakso, je pa vzgoja za vrednote ali učenje, kot se tiče češnja. Vrednote, ki pa rastejo iz naših krščanskih korenin, sem povzela tri predmete po gimnazijskem programu. In nekaj knjig imam tukaj, če koga zanima, sicer v, v obliki spirale, ker sem mogla samo založbi izdati. En del, samo ena tretjina tega pa je šla nedavno pri socialni akademiji kot knjižica v okviru teh knjižic. Hvala lepa. Jaz bi zdaj vam kot zadnjemu govorniku dala, potem bi vam zaključila našo debato. Sprošno, se tale, tale zadeva mečkom drugačna. Kaj izvolja, da si stupil? Jaz imam eno tako proceduralno vprašanje, pravzaprav, retorično. Pa ni treba odgovora. Mi se, po moje, vsi strinjamo okoli tega, da smo šteli ogromno enih nedoslednosti, napak, napačnega pristopa k reševanju nekega temeljnega, recimo, vemo, celo nacionalnega problema, kar šolstvo pa je. A ti žarki lahko prodro izven teh prostorov? Lahko. Kako? Vse so že, ne? Lej, če, a si zaključil, vse, če slediš, jaz sem načrtno sledil vse te, to so ljudje so pisali, marsikdo, učitelji so pisali, strokovna združenja, takšni in drugačni. Sem jaz mislim, da je problem v temelju te knjige. Te knjige ne moreš popravljati. Ker in tam ne, mislim, da je prej povedal, ta se ukvarja z podrobnostmi, ne pa sistemom šolstva in to je glavni problem. Ne, zato je treba to knjigo, to je že svoj čas mojca rekla, vrč stran, no. Mislim, brez heca, no. Že si še živa danes, da jaz, prišla. Ker, ne, ne, resno, jaz nisem človek, ki bi videl samo negativne stvari. Vedno iščem pozitivne stvari, ampak tukaj dejansko pa poznam iz lastne prakse, da so noter samo stvari, saj v srednjem šolstvu, recimo, podvrčim tudi tam, ne, ki so bile prej lobirane in zlobirane in sedaj zapisane noter, no. Nič drugega, legalizirane. Ja. Ja, in skupina je tudi rok potekel. 31. marec je tej skupini potekel tiste, ne, ko je bila imenovana in je končana. Glejte, in nima tudi nobenih več formalnih pristojnosti, da karkoli naredi se bož, bož da nima, ne. Jaz bi počasjeno poskušala malo sklenti ta naš sestank.
Poglejte, prej nekdo odgovornikov rekel, da je bela knjiga strokoven dokument. Ja, se strinjam. In da ni politični. Ne, se ne strinjam. Bela knjiga je tudi političen dokument. Politika ni nekaj umazanga, kar nam hoče vsak dan povedati. Danes so mi eni rekli, vi se pokvarjate s politiko, se v tem gnusu pa težko ostanete. Jaz pravim, meni ni bilo nikoli nič hodo, nikoli ni bilo treba nekaj grdega narediti, niti nisem si pustila, da bi mi kdo kaj grdega naredil. Meni so, je politika pomeni to, da lahko svobodno povem svojo voljo in da tudi poslušam, kaj drugi povejo meni. To je urejanje naših zadev. In politično, bela knjiga, po moja politična usmeritev bi morala biti tisto, kar je Metka Zevnik prej rekla, kam pa hočemo iti, kaj pa hočemo doseči. Vse brez tega pa nima smisla pisati nobenih podrobnosti. A mi hočemo biti konkurenčni, a mi hočemo biti etični, a mi hočemo živeti en z drugim dobro življenje. A si želimo blaginje duha in blaginje torej denarne, materialne blaginje, obojega, a si tega želimo? In če si tega želimo, potem kako ne pa zgleda naše izobraževanje, ki je temelj, ki dela človeka. In tukaj jaz vidim to politično. Mi se moramo odločiti v tej državi, kam sploh hočemo, kaj, kako želimo živeti. Od tu dalje pa seveda tudi podrobnosti. In pomembni poudarki danes so bili avtonomija učitelja. Učitelj bo bolj svoboden, bo bolj inovativen, če bo imel takle delček predpisanega, ostalo bo pa njemu prepuščeno. In njegove odgovornosti, to je veliko tveganje. Njegova odgovornost, lahko bo kaj naredil narobe, ampak kdo pa garantira danes, da ne naredi nekaj narobe, če je vse predpisano? Ravno tako avtonomijo treba pustiti osnovni, srednji šoli, vsem, visokemu šolstvu. To, da se poveže, da se obe dve ministrstvi povežete, da je to nekaj, kar potrebno narediti. Temu, ko bomo dodali našo politično voljo, ki jo bomo znali predstaviti našim znancem, prijateljem, ne v smislu, zdaj pa tako mora biti, ampak dajmo s tem našimi, kdo je rekel, bo šlo iz tega prostora ti žarki ven, dajmo to ne s domov, dajmo to ne s prijateljem, pogovarjamo se o tem, kako hočemo živeti en z drugim. Od tu dalje bo pa bela knjiga začela nastajati, taka kot mora biti. Jaz sem investirala 34 evrov v tale tisk, ne. Dobar. Kaj sem sprintala, vse imaš gor. Ja, ne, vse sem jo sprintala. Dala sem jo sprintati in tale tisk stane 34 evrov. Nekdo, ki je delal 3 letnike biologije, je investiral 3 leta. Ampak potem se odloči, da to ni prava pot. Pač reče, to je bila investicija v moje spoznanje drugačne poti. In jaz tudi pravim, pojdimo po poti, ki nam bo tista, ki nam bo, pač, ko se bomo odločili, kam hočemo prideti. Mojce Škrinjar, gmail.com, Janez Jmezan, gmail.com. Ja, veš, da sem. Pri meni ne pozabite onega, ja, če boste... Janez Jmezan, ja. Janez Jmezan, če ne bo vse sin dobil. Aha, no se tudi to ne bo tako grozno, bo pa te poslal. Glejte, vaše dragocene misli, ki ste jih danes tule povedali, nekateri niste mogli vsega povedati, kar ste hoteli, nekateri sploh niste prišli do besede. Prosim, pošljite, pa magari čisto na kratko povedano vaše ideje. Zbrali bomo in nekoč bomo napisali drugačno belo knjigo. Je prav? Ja. Že pišemo. Že pišemo, tako. Hvala lepa.